In nisem mogla pomisliti na niti en brand. In pol sem razmišljala, gledala v zrak in sem bila, ne vem, Sony. Ker mi je edina stvar padla na pamet. In je bil ono, ok, in the next tipo half a year, bom, dejmo probati, ajde, da boš nekaj naredila Sony. In sem bila, ok, cool. In čez 3 tedne sem dobila mail. Zdaj sem v angliščini, ampak prvo govorim. Dejansko ni enostavno, ker spol z našim podcastom sem navajena v angliščini. Tako da tudi spol slovensko ful malo govorim, tako da to zna biti zanimivo. Lahko se bo malo iskala. Uh-huh. Na komod. Ej, vrhunsko, ful hvala. Ful hvala, da si se pridružila. Yeah. Kako to si v Sloveniji sploh? V Sloveniji, v bistvu zaradi tega, ker moj nono je vinar in ima čez 2 dni eno predstavitev v Novi Gorici. In avgusta je ful hotel, da bi jaz in Gerrit prišla na obisk. In pol je nekako je bilo malo preveč busy in jaz sem imela tudi takrat največji projekt. Tako da je bilo ono finding balance, družina ono in sem bila ono, če ne bi bil največji projekt, bi se lahko nekaj zmenili. In pol je rekel, imam še eno novembra, tako da sem obljubila, da pridemo zdaj novembra. Tako da ja, nice. Ga supported. Kaj smisla? Si pa, to sem zdaj že gotovil, da si iz Primorska, ne? Ja. V originalu. Ja, 10 minut od Sežane z Dutoval. Imamo, ja, majhna vas, ene 750 ljudi. Kako redno hodiš v Slovenijo? Verjetno na mesec in pol, dva. Poleti manj. Zaradi tega, ko so logično karte ful dražje, recimo imaš karto 250 evrov, 300 evrov, medtem, ko zdaj po zimi je povratna karta, tako 30 do 50 evrov, tako da se malo bolj splača. Tako da ja, en mesec in pol in pol. Je fajn, ko vidim prijatelje in je kol, ja. Slovenija je zakon. Se mi zdi, da preden sem se preselila v London, sem bila ono, oh, Sloveniji nimam kaj zadelati, nimam kaj zaslikati, bla, bla, bla. In zdaj tako imamo kakšen projekt in sem ono, ok, gremo v Slovenijo, lahko gremo z avtom kamorkoli, se pelješ pol ure, prideš, ne vem, na nanos, ko je ful lep, tako da zdaj ful bolj cenim Slovenijo, definitivno. To dosti ljudi, veš, tako rečeš, ko tak imaš one big city dreams, a ne, pa greš v big city, ne, pa pa tako ono, fuck, kako pa zdaj bolj cenim domovino, ne. Ja, exactly, kako to? Da si šla v London? London. V glavnem, nekako sem pri 14 letih gotovila, kaj me zanima. Takrat sem se začela ukvarjati s fotografijo in pri 15 letih se mi zdi, mi je mama kupila prvi fotoaparat, Canon 70D. In od takrat sem celo srednjo šolo slikala in se mi zdi, da ja, in je bilo ful fajn, sem hodila tudi na en fotografski šol, krožek in pol skozi gimnazijo tudi non-stop sem slikala, pa sem začela še bolj videe delati, ker me to zanimalo. In sem izjela po gimnaziji, sem se upisala ekonomsko, kakor verjetno vsak, ko ne ve točno, kam bi šel. Je ko neka opcija, kakor ko sem šla na gimnazijo, ko se nisem hodila preodločiti za eno določeno smer, tako sem pol šla na, sem se upisala ekonomsko. In pol, zmeri bolj, ko sem razmišljala, sem ravno, ojoj, spol zdaj, jaz sem končala 4. letnik, ko je bila korona in že takrat sem se počutila ful bolj free, veš, ko nisi hodil v šolo, je kakor si sam ustvaril urnik. In sem bila ono, oh my god, ne vem, če je lifestyle tudi grem zdaj jaz na fakt zame. In glede na to, da sem imela že nek passion in sem vedela, kaj sem hotla delati, sem bila ono, ok, mogoče bi bilo cool, da grem nekam drugam. Zdaj, razlog, zakaj točno sem se preselila v London specifično, moje dve najboljše prijateljice, ko so tudi sestre Pika in Leja, živijo tam, Leja že 10 let, Pika je 1 leto starejša od mene in živi tam, je se preselila 1 leto pred mano. In ko sem bila ono, kam se preselil, so bila ono, pridi v London, valjda. Tako da je bil ful velik privilegij iti v mesto, ko ima 10 milijonov ljudi, ko dobesedno poznaš nekoga in veš, da imaš nekje za spat. Tako da ja, one so bile dejansko pol tista odločitev za London. Si pa dokončala srednjo? Ja, srednjo gimnazijo. Potem na fak, zdaj, ko si se vpisala, ne? Ja, sem se hitro avgusto izpisala, grem, pa v bistvu sem pauzirala. In ko dosti ljudi sem nekako še zmeri pauziram in verjetno ne bom šla nikoli na faks. Ampak ja. Čekaj, da vam vprašam, sorry, sem te prekinala, koliko si ti stara? Slikar sem na 22.
Aha, okay. Ja, tako da pred 19. decembra 2020 sem se preselila v London. In je bil lockdown in nisi smel iti ven. Precej pestro. Ne, zakaj si mislila, da si starejša? Jaz mislila, da si 25. Ti si vedela, da si 2-1. Kaj pa vidva? Mi da smo 2-2. Ja. Ej, jaz sem, v glavnem, ena stvar. Prej sva bila s Geratom na Delta Hubu. Full Sick podjetje. Mm-hmm. Bomo delamo nekako z njimi in upam, da bomo imeli še več projektov z njimi. Tudi naslednji mesec. In dva dni nazaj, ko sem bila na letalu, sem bila, ok, rabim poslušati ten podcast. In sem poslušala podcast, ko si ga ti naredil z Janom, ja. s co-founderjem, Zakon podcast, tako da big up. Hvala, In ja, je bilo ful fajn. Sik. Ful me zanima, veš, tak, daj si ti predstavljaš, ne, da bi si ti preselil za tak v London. Ne. To je res tak, zdaj, ko si povedala, da si imela, da so sestre bile tam, ne pa da sta obe dve sestre bili tam, to je res bil pač privilegij, ne, absolutno. In res ti je verjetno bilo dosti lažje, ne, ker tako to, ko slišiš take zgodbe, ko nekdo res naredi taki move, ono, ko se tak v enem trenutku odloči, tak, da nekaj več ni za njega, pa se veš preseli v New York, pa gre živeti neko ono, veš, tak, v Londonu je strupeno drago vse, ne? Ja. Da se pa predstavlja, kako mora biti v New Yorku, ne, ko pa je, veš, še... Sem šla in sem mislila, da je London drag, sem bila par mesecev nazaj in sem bila, no, ok, New York je another level. Uh-huh. Sem šli na zajtrk, smo zapravili $70, sem bila, no, kako? Pač obesedno, nismo se najedli toliko. Jaz sem v Londonu, mene je skoro kap trofla, ko sem jedel... Ja, mi smo v Londonu tudi, jaz sem zajtrk jedel za €20, stari. Ja. To je bilo, ono, to je... To je tudi lifestyle, stari. To, če hočeš takim mesti živeti, možeš delati dar. Uh-huh. To res ni... Mislim, dobro, saj pač tudi, veš, življenjski standard prav toliko više, ne, saj pač više plače, pa vsem, pa vseeno. Je jebeno, a. Veš, ko me zanima, ti si bila ok 19, pa si rekla, dobro, to ta ekonomska ni za mene, pa to ti lifestyle. Kaj ti si imela kakaj plan, ko si šla v London? Ma v bistvu bolj ne. Zaradi tega, ker se mi zdi, da... imela sem željo in vedela sem, kaj bi hotla in je bilo samo ono, kako zdaj to nekako narediti dejansko. Tako da, ko sem šla v London, sem, kar se tiče stanovanja, sem imela precej srečo, sem ga najdla ful hitro. Tudi fajn je bilo zaradi tega, ker ni bilo preko nobenega agenta. Tako da je bilo neka landlady, ne, v bistvu, kar sem nagotovila na konci, da je neka full hard filmmakerka, je na BBC-ju, ima je pisateljica, tako da sem bila ono wow, to sem gotovila, ko sem se odselila. Tako da imela sem stanovanje, živela sem 4 drugimi cimri, kar je dobra in slaba stvar, lahko se spustimo v to. Ampak plana realno nisem imela in fora je bila v tem, razlog, zakaj sem se tudi dejansko v lockdownu preselila, je bilo zaradi Brexita. Ker po 1. januarja 2021 je bilo tako, da si pol moraš rihtiti vizo, kakor da greš, ne vem, v Ameriko. In vsi vemo, da dobiti vizo ni enostavno, tako da Pika in Leja so me ful podprli, da se preselim, preden se to zgodi, ker če ne, mogoče spoh ne bi mogla prideti. Tako da ja, moj plan, spreselila in sem bila, no, cool, zdaj bom jaz pa začela snemati, služati in ful bo vse dobro in ide gas. In sem hitro gotovila, da, oh shit, nimam niti stola, nimam mize, nimam računalnika, imela sem en ful star MacBook, ko je imel 8 rama spomina, kar veš, da za video editing ne gre. In je bilo, no, ok, ne vem, kaj narediti. In takrat sem se imela z mojo sestro Saro in nekako smo prišli do neke skupne odločitve, da bi bilo cool, da bi si zgradila svoj PC, ker je dejansko ful bolj poceni, za zložitem ful dobro PC, lahko te stane Jurija, kaj čez Jurija, medtem, ko če kupaš, ne vem, Meka, ko ima iste spek, se boš dal 4 Jurije, ne. In to je bil moj, in potem sem, no, ok, če ne moram iti ven slikati in dejansko freelancati, edina stvar, ko mi preostane, je video editing. In takrat sem applyala za ene 3 jobe in sem dobila ful hitro job, zakaj sem ful hvaležna, ker dejansko ne me joba in ne vedeti, kaj boš delal, povzročiti, mislim, precej stresa. In ja, in sem bila full-time job in sem bila video editor, Monday to Friday, 9 to 5. Tako da to je bila prva stvar, ko sem jo delala in to je bilo po 2 mesecih, ko sem se preselila. Sem se pa med tem časom še upisala na faksu v Londonu in sem bila sprejeta. Je bila edina fora v tem, da med tem, ko sem jaz čakala, ali bom sprejeta ali ne, sem dobila ta job. In ja. In bo si pač, a se pa si tako mogla dropniti out, ne? Sorry?
Pol si mogla dropniti out, ne? Itak, pač. Nisem niti pol nadaljevala, sem jaz samo napisala, ja, da sem se premislila. Ja. Okay. Nice, nice, nice. To je bil tvoj... To je bil prvi taki job, ko si ga imela, da nisi freelancala? Ja. V bistvu sem bila na freelance pogodbi, je bil pa prvi job. In bila sem plačena 100 evrov na dan, kar je bilo dejansko ful dobro. Sem zaslužila okoli recimo 22 delovnih dni, nekaj tazga, nekaj čez 2 jurja, lahko bila 2300, 2200. In jaz sem bila ono, oh moj bog, to ful. In fora bila tudi cool, je bilo to, da sem vse prošparala. In to je tudi en dober job video editorja, dejansko lahko ful zaslužil, zaradi tega, ker ne, recimo zdaj lahko dobim budget za narediti ten kratek film, samo bom hotla iti potovati nekam, bom hotla kupiti vse pripomočke, plačati drugim, plačati so hrano, prevoz se tudi, tako da dejansko nisi toliko v profitu. Tako da je bilo fajn. Ja, prva plača, the best, I'm flying. In, ja. To sem lika za nič poslušal, veš, kjer so 555 podcast? O moj bog, ja, the best. Za zadnja epizoda, ko so povedli za njihov prvi skupni malo večji projekt, ne? In so oni rekli kao za prvo za 50 tisoč, ne? Yeah. Da rabijo budžeta, ne? In veš, oni tak, veš tak, niti niso pošali ne hrane, ne nič, ne? Oni so bili veš v minusu že sprve, ne? Potem pa se zmeli na konci za 70, ne? Yeah. Pa še takrat je pač rekel, veš, da so imeli 8 ljudi, ne? Tak nekih, kako to reče, tudi talent, ne? Ja. Talent, to je igralci, ja, yeah, yeah. Ja, okay, ne? In so imeli kao 8 igralcev, za njih pa so imeli, tako da bi rekel, još 1500. Za njih, još taki, ne. Yeah, tako da to, je, to si mislim, ja, da je, ker drugo, če sediš ti doma, ne, pa yeah, editaš, pa moraš žensko nekam hoditi, ne. Drugač, kar se tiče 505, oni so mene in mojega fanta Gerrita inspirirali, da smo mi začeli tudi svoj podcast. Res so zakon in so nam velika inspiracija. In v bistvu enega fanta Jay Forda, ne vem, če si mogoče videl, en filmmaker z LA-ja, so ga intervjuvali in jaz sem to gledala in sem bila ono, o moj bog, pač, wow, ta Jay je cool. In na konci smo se, jaz sem opisala in na konci smo se nakolektali preko drugih prijateljev z LA-ja. In tako da ja, 505 podcast me predstavil funjenih prijateljom, tako, kar se tiče socialnih omrežij. Nice. Tako da res, res, ja, zakon, res hodil, upam, da jih spoznam. Ja, ja, ja. Res jaz sem mislil tako pisati enkrat, če bi lahko za njih klipe delal, ne? Tako sem malo preblisk, samo pač, pa sem tako zvejo, da, ampak zdaj iščejo spet, ne, novo ekipo, ne, če si res, čula. Res, nisem, ja, nisem iščejo, se spodila. Ampak bi mogel biti pri njih, ne. Ok. Ja. Ja. Ej, stari. Idi v LA, i v LA, to živijo kako. Ampak oni so tako aktivni in se mi zdi, da tudi ful so grovali, imajo ful enih followeri zdaj na Instagramu, pa samo ogledal. Na YouTubeu pa nimajo toliko, ali imajo zdaj ne, samo so spet, ja, so, ker na zadnje, ko sem pogledal, so imeli manj kot mi. Ta bo dva meseca nazaj. Ker to je bilo viš ono, mi smo se tak, mi smo, ko smo bili, kdaj smo se prič o njih tako pogovarjali, ko smo imeli Rebekico, poznaš Rebekico, ne? Rebeko Tomc. Mislim, nisem jo še spoznala, sem čula za njo, sem gledala videe, bi se bilo ful fajn nakonektat z njo. Glede na to, spoh, ko je tako punca v industriji, bi bilo res ful fajn, tako da se moram, jim moram pisati, ja. Rebeka? Potem Rebeka. Dobi en selfie, eko. No, takrat smo se na tem prvič pogovarjali, ne, pa sem bil jaz tako ono, kako so oni sick stari, kako se, ne, ful njihovi klipov videl, imajo ful dore podcaste, pa grem tako na YouTube, pa imajo manj subscriber, ako mi, veš. Ja, pa tudi to, ne, ta attention, short attention span. Ja, pač, mislim, tu mi scrollamo, jaz tudi, pač, ko sem dva dni nazaj, tri dni nazaj, sem gledala vaše reelse in je tako, tako bolj enostavno, ko pač je ono, why waste your time, če lahko pogledam nekaj, kar je, ne juicy, ampak kar je tako tisti dober del, ko ste ga pač zrezali in ga objavili, ne? Tako da ja razumem, zakaj so ogledi manjši na YouTubeu. Ja, ja, ja. Samo, veš, kaj mi je tako zanimivo, ne? Veš, ona, ne, je rekla, veš, da, veš, ona upa, da bo imela priložnost, da njih spozna, zato, ker se je že z določenimi ljudmi tak prek pokonektala, ne? Ja. To zato, veš, ampak veš, tak, razumeš, tak, mi to te priložnosti nimamo, yeah, v teoriji, veš, v teoriji jo imam, ne, ker bi jaz lahko nekaj naredil, da bi do tega prišel, ne, ampak veš, ti si že v toliko boljši poziciji, ker vsaka delaš ustvarja z v angleščini, ne, in to je, veš, takoj, ono, ful boljše,
ti toliko več vrat odpreš. Mi to tega podcasta drugače, kot pa da bi zdaj en res ful vrhunski sponsor naš podpr, ne moramo monetizirati. Ne? Okay. Vi veš v teoriji, če boste grindali podcast naprej, ne, boste lahko monetizirali. Tri epizode in v dveh mesecih. Fuck. No, če boste, ne, veš, boste lahko monetizirali samo z AdSense-a, ne, na YouTube. Je pa koljena stvar, lahko povabaste tudi ljudi, ko so, recimo, če bi ga delala z Geretom Skup, lahko drugič, če ponovimo. Je ko lahko povabiste ljudi, ko mogoče niso iz Slovenije in tudi nekako tako expandeste. Samo po mojem težko veš za to. Veš, kaj bi mogla narediti? Sorry, sem da prekinal. Povej. Naslednji podcast smo štirje, ne? Ja. Ja. V angleščini poslajamo, ne? Potem pa gremam ja za, si rečemo, ok, en mesec gremo v Anglijo živeti, ne? In tisti en mesec snemamo samo z angleščkimi. Pa pri nej spimo. Ja. Ej, sem se preselila 2 tedna nazaj v svoj flat. Anyone's welcome. Okay. Tako da ja, je fajn, imamo plac, je lahko kdorkoli pride. Ne, dejansko, če ste kdaj v Londonu lahko komod, vem, da je tako drago zaplačati, da si nekje tako, da imate odprta vrata, absolutno z moje strani. Ej, upam, da nisi, da to samo z vljudnosti rekla, ker ko ne, ti ne, pisal... Ne, ne, mislim, če Gerard da prova, pol kul, glej. Čez 3 mesece pisal, če lahko krešnem, te pa veš, te pa bi sinala, veš. Ne, absolutno. Ne, hecam se. No, ja. Ja, ja. Ja, to res ustvarjanje v angliščini ti toliko vrat odprem. Ampak je pa pol, veš, tisti plus minus, ne, veš, koliko... Se verjetno veš, koliko bolj saturated je space, ne? Ja, pa itak, fully. Ja, ja, tako si rekel, ja. V slovenščini, če delaš dobro, okay, da mora reči, lahko, po mojem v Sloveniji lahko delaš povprečno, pa še boš vseeno nekako rasto. Ja. Absolutno. Ja. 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 V angliščini pa samo, če delaš zelo dobro, si boš opažen. Ja. Ja. Ja, mislim, tudi jaz, ko sem se preselila v London, je bilo ono, to besedno me nobeden ne pozna. In zato nisem imela nič dela. Vsaj, imela sem neki dela, ma tako barely, zato ker dobesedno nisem imela networka. Medtem, ko če si v Sloveniji, meni se zdi, da to, kar vi delaste, je fenomenalno. In že to, da delaste, vas nekako da en korak naprej. Tako da ja. Kak si pol pivotirala naprej v karjeri? Ok, pol leta sem imela ta full-time job in pol nekako vedela sem deep down o sebi, da hočem freelance, da hočem slika, da dobesedno nisem prijemla kamere pol leta, ker pač jo nisem rabila. In po 8 ur gledanja v računalnik sem bila ono, ok, ne da se mi, zdaj imam vikend, šla do Pick n Layer, sem bila tam 2 dni in pol back pred računalnik pondek zjutro. Kar je bilo v bistvu ena stvar, ko mi je lahko rečem spremenila življenje in tudi še zmeri ful velik del mojega življenja trenutno in upam, da še bo, je UK Shooters. V bistvu tu je ekipa takrat enih 5 ljudi, tudi Gerrit je v njej. In oni, oziroma mi hostamo evente po Angliji, za lahko so veliki 20 do 50 ljudi, do 100 različni workshopi, giveaway, različni sponzori, recimo Sony, Fuji. In jaz sem šla takrat prvič na... Diham otar, pa kaj. A ja, ko imaš slušalke. No in jaz sem šla takrat prvič na ta UK Shooters Meet. In takrat je nekako lockdown, ni bilo več lockdowna, je bilo vse bolj skolirano, kar se tiče korone in covida. In takrat sem šla na njihov meet in v bistvu Gerrita ful zanimivo. Tudi, če smo zdaj skupaj, Gerrita sem dejansko spoznala en mesec potem, ko sem se preselila v London. In pole 7 mesecev, 8 mesecev potem sem ga videla, ker sem šla na njihov meet. In dejansko takrat sem bila tako, ok, če grem zdaj na ta event, oni imajo fulenih modelov, lahko si nabijam fulenih slik za portfolija. Sem se bila ono, kaj pa če grem jaz to malo bolj smart way? Tako da sem vprašala tim, recimo par fantov z njihove ekipe, če jih lahko njih slikam. In potem sem jim poslala slike in sem dobila pač njihov mail in pol se nekako nakonekteš tako. Kar je naredilo veliko razliko, je bilo pa to, da sem dobesedno od takrat, ko sem postila moj full-time job, sem pa imela dobesedno fotoaparat vsak dan z mano in sem ga nesla na kakršen koli event, ko sem šla, slikala ljudi, vprašala za njihov mail in tako dobila kontakte. Tako da ja, fulenih random portretov in na fulenih stvari sem se nekako vključila. Tudi mogoče stvari, ko me niso zanimale, sem pač nekako je bilo treba dobiti network. Tako da ja, to je ta stvar, ko je
In pol počasi začneš, te začne folk pač vedeti za tvoje ime, ki ga vsi sicer rečejo na robe, žal. Bi mogla imeti Y na mesto J, ja, če bi hotla, da vse eden reče prav. tako da ja, no. Dejansko networking, prinesti fotoaparat povsod in slikati in se nakonektati. Nice. Kako ti reče? Teđa? Teđa, tiđa, teža, teđej. Težej, ta je bila, ta je bila najbolj ona, wow. Mama od Gereta me kliče težej, ker je dobesedno tako mimo, da zveni smešno. Težej, ono, težej, veš, kaj, I'll take it. Težej je tak malo, veš, ono, sem najrad bil racist, ampak to je, veš, tako onaj black hood person name. Težej. Čeprav malo zveni tudi malo French težej, ne vem, veš, tako res. Cool, ej, vrhunsko. Čeprav težej, se mi zdi, da bi lahko bilo slovensko ime za fanta. Ja, ja. Tak, ne, tako novodobno. Evala, če imam, daj otroka, evala. Ja, težej. Če bo fantek, tako je. Namenoma, ne, jaz sem za tebe zvedel, mislim, da sem na Explore page en tvoj video, dobo, ne? Okej. Okay. In sem bil tak, gledal sem prvo video in sem bil tak, wow, ona govori v angleščini, ampak se sliši, veš, da nisi, ne baš, da ne govoriš angleško, da to ni tvoj prvi jezik, ne? Thanks. In sem bil tako ono, čakaj, pa govori Teja Lisjak, pa še tako, da nisem jaz prebral, veš, no, zato je to Teja Lisjak, ali nekaj, veš, tako sem bil tako ono, zihaj, ni za Slovenka, ne? Po pa grem jaz, tako pa sem bil, da si Slovenka, ne? Yeah. In namenoma, ne, ko smo te pol povabili, ne, namenoma nisem nekaj digal preveč v tebe, ne? Ker ste hotel tu vse pa take stvari vprašati, ne? Ja. Yeah. Pa imam zdaj toliko vprašan, veš, kaj me zanima, Odkot zdaj pride glavni del tvojega, na primer, dohodka? S čim se zdaj trenutno tako ukvarjaš? Kaj je tvoj main thing? V bistvu je zanimivo, ker do enega, ne, recimo zdaj smo novembra 2023, do recimo februarja 2023 je bil dobesedno 95% mojega dohodka video editing. In tako sem se tudi dobesedno nakonektala z večina ljudi, da sem jim urejala videe, ljudem, ko so ful več od mene in ful naprej v svoji karieri. In tudi preko tega sem prišla do mojih največjih projektov. Tako da ja, trenutno ves moj dohodek pride Instagram Reelsi, recimo, ne vem, dva kratka filma sem naredila s Sonijem, skoraj cel budžet zapravila, oh well, sem bila ful navdušena, se je splačila investicija, veš, tako da ja, dobesedno. Mislim. Malo si na najgi bil, tak sem, oziroma tak zdi sem bila. Ni panike, vi se kar urihtite. Aha, čekaj, to reče, zdaj jaz prav razumem, ti še zdaj vedno delaš te dosti video editinga? Samo zase. Aha, samo, okay. Samo zase. A ker si rekla Reelsi. A delaš ti za druga podjetja? V bistvu ne, jaz sem začela, zdaj smo tako že skoraj na koncu tega leta, kar zdaj delam, ampak dejansko trenutno, no tako februarja oziroma enkrat marca sem začela objavljati bolj sebe, ko govorim na Instagram Reelsih. Malo sem čutila pritiska, ker vsi moji prijatelji imajo od 50 tisoč do pol milijona followerju in pol si tako, no, in pač, ko imaš toliko followerju, je res, dobivaš jobe, left, right and center. In tudi jaz sem nekako hotla občutiti, kako se to zdi. In čeprav deep down si ful več želim delati YouTube, ker se mi zdi, da je nekako, veš, ko zapraviš, ne vem, dva tedna za narediti en filmček, ko pa mogoče en dan za nek reel, je ta večji, ko bi se reklo, pač je boljši feeling, ker pač v cajtaku daš v neki, pač nekako, ne. Tako da ja, in potem sem začela objavljati Instagram Reelse, ampak sem se odločila, da ne bom jih delala tako, da bom šla viral, sem pač se odločila, da bom delala nek svoj stil, ko mi je všeč in katerem dejansko uživam, ker če ne bom pač burnoutala in ni mi point delati, ne vem, photo Reelsu na nek trendy viral song zaradi tega, ker pač, če jaz dobim zdaj, ne vem, da gre ta video viral in da dobim, ne vem, 20, 100 jurjev, ni važno koliko followerjev z tega Reelsa, pač moj audience bo pričakoval to od mene. Tako da sem se vprašala, kaj je tisto, kar me veseli, da če slučajno gre viral, oziroma če pač performa dobro, pač da naredim še več tega. In sem ful hvaležna za to, ker dejansko, ja, od tega dobesedno trenutno živim, I guess. Tak. Jaz ne razumel. This whole time, veš, je on za nekaj druge čisto. Ne, ker ko si rekel, da od Reelsov, ne? Ja. Torej tebe Instagram plačuje. Ne, jaz objavim, recimo,
Začelo se je tako, da pol leta nazaj sem objavila en video in jaz ful rada izobražujem ljudi in rada pač šerim, kako jaz editam ali pa kako gradam ali pa karkoli, da lahko nekako useful ljudem. Tako da jaz sem začela objavila sem en video, ko smo ga z Geratom v prostem času posnela in je bil how I make a dynamic edit, nekaj tazga. Uh-huh. In v tistem videu sem tegala artlist, kar vetno poznaste. Če kdo ne ve, Artlist je v bistvu music platform, ker dobiš pač sound efekte in vse to. Imam subscription. Kaj? Imam subscription, pravim. No way, oh ja, sick, the best. Artlist plak, ne? In, no, in glede na to, da pač jih porabim dobesedno za vsak moj video, sem jih tegala. Oni so videli ta video, so ga repostali na svoj channel in takrat sem grovala ene 8000 nekaj tazga followerjev od tega, ko so me oni shareli na vsa njihov, na TikTok, na Instagram Reels in na YouTube Shorts. Nice. In ta stil videa, ko jaz pač govorim in imam full B-rolla in pač nekako keep it dynamic in tako, full uživam. In potem sem bila, okay, to je cool, bom naredila še par takih videov. Samo o različnih topikih, ne vem, od kamer ali pa od tega. In pol počasi sem pač ustvarila par teh videov, ko so bili full high quality, tako da brandi zdaj pridejo do mene, imajo recimo nek produkt in je ono, ok, make it in your style in pač tukaj je budget oziroma pač se zmenimo za budget. Ok, sej Instagram drugače nije tako TikTok, ne, Creative Founder, ali ma? Ne. Mislim, se ne vem, lahko doma jaz ne bi vedla. Nima, veš, Instagram nima. Pa tudi Gerrit, moj fant, on ima 400,000, ki je tazga followerja na TikToku in lahko je dobil 20 funtov od vsega. Pač ni zdaj nek. Ta creative fant se samo dobro sliši, vam zdaj ne vem, če lahko li živiš od tega. Sem mislila, enkrat je KSI, sem videla en short in naredil video, ker on ima pa res milijarde ogledov in je bil, no, ne vem, zaslužil 3 jurje, veš? To sem pa videl. Pa itak so zdaj neke, vero se nije vezan, ampak nekaj sem videl, da to ti fond, kaj bi namenjen, so itak misli za njega, mislijo skanslat, kao. Še to, koliko je, kao. Mislijo, big vrešč. Drugače pa en full cool app, se kliče We Are 8 in nekako, če priješ na njihov, temo reči, explore page, ti plačajo full. Ker je te dobo že preceni, so do, tudi od 100 do 500 evrov, tako da je full nice. Sem li zdaj začela objavljati. Imam enega followerja, Gerrita. Mogoče pa kaj z tega. In to je prav ena aplikacija, druga je, neka platforma. Ja, ja. We Are 8. We Are 8 se kliče. In v bistvu njemu je predstavil to aplikacijo najboljše prijatelj Tom Hollanda. In ker je bil tipo njihov ambasador. In potem je bilo, ok, to je cool, da bom za foro kaj objavil, veš, če slučajno kaj zaslužim. In ja, tako da full nice. Če koga zanima in bi rad kaj zaslužil svojo fotografijo in videj. Kako si pa dobila priložnost delati z Sonyjo? Sony, ja. Ok, lahko gremo zdaj eno leto nazaj. V bistvu... Rewind. Rewind, exactly. Jaz sem v recimo tem letu se precej dosti stvari zgodilo, medtem ko celo leto 2022 sem probala nekaj narediti, ma nekako mi nikamor ni načlo. In takrat je tudi moja mama zbolela za rakom. In jaz sem ful hotla biti busy in ful sem cravala tudi, ne vem, potovala in tu. In nekako se mi nič ni odpiralo. In sem zdaj, ko pogledam za nazaj, bilo z razlogom, ker če bi bila ful bolj busy, ne bi mogla preživeti, ne vem, toliko cajta z mojo mamo ali pa se toliko ment. Mm-hmm. In, no, in pol, nekako eno leto nazaj, je v bistvu to zdaj full deep, ampak pač tako je. Moja mama je umrla za rakom in do takrat isto eno leto nisem dosti delala. In potem sem zdaj po njeni smrti, je bilo prav ono, pač, fuck it, pač, itak nimam nič zgubiti, zdaj je kar je. In sem bratla full aktivna, sva začela z Geretom full potovati, full sem začela snemati. Nekako, ko bi si mislil, da bi imela dve opcije, da se bom se full zaprla in nekako rekla, ne gre vse urad za reči, sem bila, no, ok, pač, kaj čem. In sem se nekako ful zaposlila. Tako da že, ne vem, to besedno 3 dni po pogrebu sem editala client video, ker sem bila, no, pač, itak, kaj čem. In ja, in dejansko je pa bilo res, da nisem točno vedla, kaj bi hotla delati, sem vedla, da hočem biti ful aktivna. In pol nisem si nobenih ciljev napisala in tako. In ambasador od Sonyja,
Mike, shoutout m.visuals na Instagramu, mi je pisal in rekel, Ela, jaz bi ful rad začno delati YouTube videe in rabim editorja. In jaz sem bila, ok, lahko, ti urejem YouTube videe, se bomo zmenili za ceno in pač upam, da bo cool. In on je tudi founder od UK Shooters v timu, v katerem sem tudi jaz trenutno. Tako da smo ful dobri prijatelji, tako ali drugače. In takrat se spomnim, me je vprašal po klicu, sva se imela eno uro in pa od njegovega YouTube-a in strategije in kaj bi lahko naredila in kako bi lahko, ne vem, tudi mu jaz pomagala skript od YouTube videa in tako. In na konci klica me reče, zato ker on je pa tako že full ahead, je ambassador od Sony in Adobe in je tako pač delal s vsemi možnimi brandi in je izjemno uspešen. In je rekel, okay, zdaj boš ti pomagala meni, kako lahko jaz tebi pomagam. In jaz sem bila ono, pač ne vem, lahko me poveš komu, da sem v redi snemam ali nekaj, ne vem. In pol je rekel, da povej mi, in to je bilo lih tako 3. januar. In rekel, ok, imaš kakšen tipo New Year Resolution, bi rada zdela s kakšnim brendom. In jaz dobesedno nisem, ne delam teh goals or resolutions, nič od tega, in nisem mogla pomisliti na niti en brand. In pol sem razmišljala, gledala v zrak in sem ono, ne vem, Sony. Ker mi je edina stvar padla na pamet. In je bil ono, ok, in the next tipo half a year, bom, dejmo probati, ajde, da boš nekaj naredila Sony. In sem ono, ok, cool. In čez 3 tedne sem dobila mail od ene, ko dela na Sony, in rekel, hej, Mike je pač povedal mi dobre stvari o tebi, imamo en projekt in me zanima, če bi... In me zanima, če bi, pač, če bi hotela iti na klic in pač ti povemo več o temu. In sem bila, oh moj bog, what? In to je bil projekt za kratek film o njihovih mikrofonih. In ko smo šli na klic, smo bili precej kompatibilni. Jaz sem jim že takrat na klicu dala par idej, kaj sem hotela narediti. In tako se je to zgodilo. Tako da ja, kakor sem rekla, dejansko networking in poznati ljudi v industriji je tisto, kar te bo konc koncu prineslo naprej, ker je ena stvar... biti ful dobro v tem, kar delaš, samo če ne poznaš nobenega in da se ne izpostavljaš, ti tudi ne dosti pomaga. Medtem, ko včasih, če si malo slabši v eni stvari, ampak poznaš ljudi, boš pač preko tega, da te ful ljudi rekomenda dobo v jobu in v jobu, ko narediš boljši, boš ratal in tako boš lahko tudi več zaslužil. Tako da nekako vse povezano s drugim. Tako da ja. Vse je upward spiral ali pa je vse downward spiral. Exactly. Tako je to v life-u, ne? Maš ti kaj tak? Vole, jaz slovo naprej preiskam. Ja, čekaj, sem te hotel vprašati zdaj. Ok, torej ti si zdaj kao ambasadorka tudi na nek način, ali kako se zdaj tem reče, ali si... Maš kaj dolgoročno za Sonjo? Sem njihov Sony creator. Aha, ok. Imajo različne imena, v bistvu dejansko ambasadori so fotografi samo, kar nisem niti vedla, ampak če pogledaš na njihovo spletno stran, so samo fotografi. In... In pol imaš recimo Sony Cinema Line, aha, filmmakers, torej, ko so samo pa cinema cameras, ko so 20 uri, ne vem koliko. In pol imaš še tipo Sony Creators. Uh-huh. In v bistvu nisem niti sama vedela, kakšen relationship imam z njimi do enega meseca nazaj, ko je bilo 10 let od mirrorless camera. In so mi napisali in je pisalo, dear Sony ambassadors and creators. In so bila v tismu mailu in smo ono, ok, I guess I'm a Sony creator. In pol so ti ZB E1 poslali? Ne. v bistvu imam klic čez 2 dni s Sonyjem za še nov projekt. V bistvu sem izrazila željo, da bi rada Sony ZV-1 in ene 3 objektive. In so bili ono, ok, we can do something. Tako da imam klic in upam, da nekaj zrihtamo. Kako fejst, oziroma, ne te prej vprašam, si takrat predn te Sony kontaktiral, ne? Si furala Sonja? Si bila, yeah, all the way. Kaj si imela? Sony A7S3, okay, ko imam tudi zdaj, in pretem sem imela Sony A3, Sony Alpha 3 za slikati. Mm-hmm. Po, ko sem se zanimala bolj za videe, sem kupila A7S3, zato ko ISO je full cool. Tako da ja. In pretem moja prva kamera bila pa Canon. Ma se mi zdi, da vsak se loti na Canon, oziroma večina ljudi, ko jih poznam zaradi tega, ker je cenovno pač definitivno bolj ugodno kot Sony. Ja, na čem si se ti lotil? Vesno. Ja, kaj ste se vi lotili? Ja, kaj ste imeli pred Sony ZV-1? Ne, to je moja prva kamera.
O moj bog. Jaz sem tak eno leto nazaj začel ustvarjati sebine, s temo reče, pa za podjetja dela tu v Sloveniji, ne? Amazing. Pa sem načeloma do 3 mesece nazaj delal skoraj vse za telefonom. Oh, wow. Pol pa, ker veš, Slovenija vse ni tak razvit space, veš, tu naprimer, veš, to ti ne vem, TikTok space, tu še veš, da se zdaj večinoma delajo vsi s telefoni, ne? Ja. Yeah. Veš, tak jaz pa še par ljudi poznam, ki v tem space delamo s kamero, ne? Mm-hmm. Tako da, to je zabil moj first purchase. Ja. Yeah. Jaz pa, ok, jaz sem začel z Nikonom, ne, on, vem, da je, to je ful heco, ker je taki, taki eno oblak je nad Nikonom, veš, ko so vsi tako, Nikon, to je krompir, ne? Dobesedno, samo je pa zanimivo, zato ker njihove leče so tako verjetno najboljše leče, steklo in tudi jaz sem si hotla enkrat eno očala kupiti. In očala so tipo to zavideti, preden sem jih dobila in so bila 550 evrov. In sem bila ono, zakaj? In so Nikon leče noter, kaj so tako topov za top. In pol sem šla ven z trgovine, nekaj ne pride mač nazaj. Kamere, ne, moraš imeti Nikon, lahko imaš očala. Ja, exactly. Stario ima Nikon očala, ne. No, jaz sem začel z enim Nikonom, ko sem si ga sposojal od enega kolega. In pol, zdaj pa imam Sony z petko, ne? Ok, nice. Ampak tudi ni glih. Ne, jaz, kako bi to napisal na hitrico, jaz delam, ja, lahko tako rečem, jaz delam za nekoga, ki je on to financiral, ne? Ja, ker ja. Ker jaz še osebno svoje kamere pač nijam, okay. Ne? Tipo business expense. Ja, ampak sem pa lahko jaz izbral kjero kamero, ja, ne? Ja, ja. Ampak to je bil omejen budget, valjda. Ja. In jaz sem vedel, da imam pač večinoma sliko, pa drugi kolega, ko mi je prvotno posel kamero, ima itak full objektivo že, ne? Ja. In jaz sem bil tak, ok, bom vzal Sonja, da lahko imam njegove objektive, pa še pol objektive nabavim in je men finančno najboljše pač to, ne? Absolutno. Zdaj naslednja kamera bo ziher Sony, štirkica, ja. To sem se zdaj že odločil. O, zdaj, kaj rabiš dobro za slikati ali snemati ali 50-50? Tak, taki hibrid bi imel, ne. Veš. Ok. Ker se, to je cool, ne, kaj imaš ti samo, recimo štirkica ima pa vseeno ful večje slike dela, ne. To je 24 megapikslov, ne. 12. A 12 tudi, samo. Ja, 12. Ja, 12. Samo je tudi tako, jaz tudi dosti klient šel to naredim krstu zaradi tega, ker... ne vem, dokler, če klient hoče slike za socialna omrežja, dobesedno ja. Ni razlike. Ja, to se da. Če ti znaš nekako camera settings, pač, lahko tudi z eno slabšo kamero slikaš. Dokler ti ne reče klient, ok, to mora biti za billboard, ko pač more pol gledaš megapiksle. Ma dejansko ni neke. Recimo, ena ful dobra stvar, je moja najljubša stvar te kamere in tudi kamere, ko si ti zdaj kupil, je ISO. Ti imaš Če snemaš v logu, imaš, lahko greš na teh dveh kamerih na ISO 12800 in takrat gre, nimaš nič graina. Medtem, če si na 10,000, si predstavljaš full graini. Ja. In na 12,000 se reče high base ISO in grain totalno zgine. Tako da to je ena nora stvar, ko si predstavljaš, koliko svetlobe dobiš na 12800 ISO in če ti snemaš neke vloge ali pa karkoli v temi, pač dobesedno ne rabiš nobenih lučk in tega. Medtem, ko Sony A4 ima pa 3200, ima high base ISO. Aha, ok, samo dual native stvar. Isto, ne? Native 800, naše 640 in high base ima 3200. Aha, ok, jaz mislim, aha, ok. Ja. Ti imaš tu isto, 640 pa 12? Vse, dejansko naše kamere so iste, sam ne? Tvoje manjša ima ful boljši AI. Zato je to moja naslednja kamera. Ker je ful bolj tajni. FX3? FX3, dobro vprašanje. Glede na to, da, ne vem, glede na to, da še zmeres je precej podobna A7S je večja, ima dejansko iste stvari, ima recimo boljši menu sistem, samo zdaj to mene toliko briga, da bi bilo to najbolj pomembna stvar. Glede na to, da dobesedno 95% snemam reelse in je tako, rabim nekaj za on the go, tisto dobesedno lahko daš v žep. Ja. Tako da to mi je najbolj fajn. Če sem klik zanjec, sem dobil en reel ven, da je FX3 se prodaja samo zato, ker je Sony oglašuje kot neki cinema line, ne? Cinema line je. Ja, ampak je senzor, pa vse je dansko isto, kot pa pri 7.3, ne? A7S, ja. No. Tako da, ja, ampak tu pa še imaš zdaj vse iFindera, pa vse to, ne? Ja, exactly. I guess FX3 ima tudi ful boljši AI. Mm-hmm. Tako da to je ena taka stvar.
Pa ti... tudi ful je cool, zato ker lahko ima luknje na kameri, tipo košavke, tako da lahko tečeš stvari gor. Tako da isto kot FX30, tako da ja. Se mi zdi, da če bi prav hotla, verjetno bom kupila FX6, kar je pa tako ful drago, ja. Samo polje lahko tudi rentam in, ja. In dejansko dobim nekako long term sode nazaj. Ja, ja, ja. Ja. Tu za koliko misliš, da bi lahko FX6 rentala tam v vaši kraj na dan? Od oke? Po mojem, ko čakaš na, ne vem, 150 bo. Aha, okay. Ful odvisno. Lahko ja. Tudi 100, lahko 200. Pol odvisno, ali je samo body, ali imaš SD kartice, baterije, ja, itak, tako da ja. Ja. Tak, rentaš to kdaj? Ali tega ne? Te ne, zato ker dejansko rabim non-stop. Rentam pa moj gimbal, tisti gimbal sem ga že preplačala. V bistvu en fant ga je prišel, ga je rental 12-krat. In zmeri je bilo za ene, ne vem, 15 ali 20 funtov na dan. In jaz sem bila ono to... In enkrat se spomnim, sem rekla, naslednjič, ko pride, bom rekla, če ga lahko na te točki kar kupi in ajde, rešeno. Jaz sem normalno, pač ti si meni toliko njih sodo dal, pač ono, great. Vsak drugi teden ga je rentil, top. Tako da ja. Za kakaj večje projekte rentaš, kakaj kamere, ali pa kaj? Sem nalaži kaj tako večjega? Dejansko trenutno nisem nadela še enega takega projekta, da bi... Ne, rentam full od Sony, recimo zdaj sem bila en teden nazaj, sem bila na Majorki. Sva z Geretom snemala en video za Rode, Rode mikrofoni, sva šla tja to posnet in sva rentala. Je ful fajn ta relationship s Sony, ko ga imamo, ker je ono, ojla, bi si lahko, imate free tu in tu kamero, lahko sprobam katerokoli kamero, katerikoli objektiv, so ono, ojla, bi rabila 70-224-70 FX3 in nekako to dobiš, tako da ja. No, nice. Kaj sta snemala z one proje, ne? Ja, so prišli novi mikrofončki ven in so nam v bistvu, Gerrit ima full lep relationship z Rode, prišla pa tako, da so, oni objavljajo video na TikTok in zmeri uporabljamo njihove mikrofone in so videli ta video in so mu pisali in so rekli, da mu bojo poslali tipo dva pač dva, takrat je bilo Wireless Go, se mi zdi. Wireless Go 2. Wireless Go 2, so mu poslali in so recimo, to je, okay, to je en dober primer, ko narediš video za stojn. Ma je tu en tak brand, ko dejansko veš, da če dobro deliveraš, pač da lahko prije dosti z tega. Yeah. In takrat je v bistvu naredil nekih ful drugače, ker ni še napeden prej naredil, je Gerrit ful rad repa, tako da je dobesedno napisal tri repe o njihovih produktih. Sem zdaj dva videa, smo posneli v Sloveniji. Ne, enega. In takrat so bili ono, oh my god, pač to je sick. In tako je potem prišlo paid projects, kar je bilo cool. In zdaj so dobila isti projekt za nove mikrofone in nekako je budget, smo bili ono, budget je dovolj dober, da lahko gremo nekim yeah. drugam in to posnamamo in gremo še skoraj na nek holiday skup. Nice, nice. Ker on mi je zdaj govoril, da se jaz moram tudi to te nove Rode kupiti, zato ker ne klipajo. Ker jaz pa imam Rode Wireless Go dvojke, veš, ne? In snemam en projekt, ki pa je v klubu. Ja. Yeah. In to je, veš, ono... Daš nam najmanj, kaj gre, ne? In še vedno konstantno klipa. Ono, tudi samo, cej čas samo. Epa ena stvar, zmeri, ko snemaš, moraš imeti maksimalno, maksimalno audio v tvoji kameri na 5, level 5 me. Ja, ja, ja. Ker ponavadi je samodejno kamera tako 20. Ja, zato ja. Mogoče klipa. Zdaj še imam na več, zato ker veš bolj, da lažje sinkamo, pa da ja. AI to veš ampak da zna. Ampak ja, mej na 5 in pol je rajši v post-productionu dej gor. Ne da vem dosti od audio, ne. Moj prijatelj Jan Jenko, ko je zjemen v vseh teh stvareh, mi zmeri dela audio za vsak video, ko je budget, ker smo ono Jan, jaz bom tu zafrkan. A prosim, reši me. Dobesedno, za vsak večji projekt je on tisti, ko naredi, da vse zveni ful dobro. Nice. Kako pa ti je bila FX30, ko si snemala tisti short film za Sonjo? FX30, full nice, dejansko full fine mičkana kamera, sicer je cropped sensor, in full nice, dejansko vse kar rabiš. Je pa definitivna taka stvar, če si bolj beginner, rabiš tisto, ker je full bolj poceni, kot recimo dokar imamo mi. Edina stvar, ko me je dejansko motla in sem bila tudi z njimi iskrena, tudi ima pač ISO, ta high base, na 2500. In to je tako si malo limited, ker moraš biti ono blue hour, ima že, moraš iti že, ne vem, na 5000, če češ, tako da se dobro vidi, tako da moraš ful nekih external luči imeti in tega. Ampak ful fajn kamera, definitivno bi jo dobesedno priporočila komerkoli, ko ne bi rad preodzapravil za kamero in rabi nekaj, kar naredi vse. Tako da ja, ful fajn.
Kaki Sony plak je to zdaj. Če se šalil samo nazaj, vrnemo na Nikona, ne? Tako je. Na Nikona, ker to je tudi eno vprašanje, bilo, kaj si ti misliš o Nikonu, ne? Kaj si kdaj uporabljala? Si kdaj testirala? Ja, dvakrat se mi zdi. Nimam dosti za reči, sorry. Ne, se, ne. Ma mislim, meni se zdi tako vse kamere sploh na teh nivojih, vse nisem predvsej drago in se mi zdi, da kar koli kupiš, ne glede na brand, je fenomenalno, če jo znaš uporabiti, ker lahko ti daš nekomu, ful ljudi naredi tu, da kupi kamero za 4 jurje in njihov content še zmeri ni dober, ne zaradi zaradi tega, ker pač enostavno ne znajo uporabiti kamere. Tako da ja, se mi zdi, da karkoli, se mi zdi, da je cool. Jaz trenutno, meni se zdi Sony tudi v UK-ju najboljše zame zaradi tega, ker pač je ful enih priložnosti. Medtem, ko je ena moja prijateljica izjemno uspešna fotografinja in slika Canon in je že 4-krat probala delati z njimi, ima tako ful enih followerju, ful je tako, Canon ima vsakmu svojemu videju in tako še ne delajo z nobenim. In so tako ful težki zadelati z njimi. In zdaj je Sony v bistvu, Sony so dali kamero in so jo switchili na Sony s tem, da so dali kamero, novo kamero za 5 jurjev. Sony je tak, pač misliš, veliko bolj kot Canon je tam v vaši kraj, ker vem, da Canon ima ful ambasadoro, ampak Canon so vsi US, v Ameriki. Poznaste Sam Newton, yeah. Jay Ford, kar je bil na ono podcastu, Peter McKinnon, ful priložnosti imaš Canon US, Canon UK je kukar jaz vem non-existent. Kar se tiče tega, jaz ne poznam to besedno nobenega, da bi delal s Canonom v UK-ju. Zanimivo. Fuck, Canon. Kaj te nima tak trga, kaj je? Ja, mogoče je malo bolj staromoden tim, veš. Je ful odvisno tudi, kakšen tim je. Recimo, vem, da pri Sonyju so tako ful napredni. In je tako ful glede teh socialnih omrežij in tega, ker pač vejo, da tu bo več oči bilo na njihovem brendu. Medtem, ko je Canon, imajo mogoče, ne vem, nisem se preveč pozanimala, mogoče imajo te pač ambasadorje, imajo slike in tu je tu. Pa itak salesi so še zmeri dobri, ker je konc koncu pač incredible brand. Ne poslati tega Sony ekipi. Veš, pa si bojo mogli AI translate, to je dobro, veš. Moraš, ja, da nekaj govorim, nekaj druzga, veš. Ampak tako za, to zdaj jaz lahko rečem za začetnike, ne? Jaz mislim, da je čisto vseeno, kaj imaš. Jaz mislim, da je čisto vseeno. Da ti pogruntaš... Pa tudi s telefonom lahko. Ja, da ti pogruntaš to te osnovne nastavitve, pa kompozicije, pa... Ker na konci je itak samo koliko imaš ti dobro domišljijo. Ja, in kakšen skill imaš. Ja. Pač equipment ti pomaga, absolutno. Ja. Pa tudi stranke te jemljajo ful bolj resno, če ti prideš na šut z enim tako rigom in tako, da zgleda vse ful ono wow, medtem, ko če prijel z eno manjšo kamero, I guess. Ja, to definitivno. Sam, absolutno, se mi zdi, da če ti nimaš skillu, kakor sem prerekla, ti lahko daš nekomu najboljšo kamero, zdaj ima, če ne znaš uporabiti, ne veš kaj. Veš tak, to... sem vedel, da si bila na meetup od Adriana, ne? Od Adrian Pura. Adrian Purr, ja. Yes. No, to sem videl, ker je enkrat objavil en video, ko je res ono sick, ko je nekaj, mislim, da je celo ad za BMW ali nekaj, ne? Ja. In je bil posnet z V1-ko, ne? Ja, res je. In to no, je Mercedes ad, se mi zdi celo. Mercedes je bil, no. In sem se razmišljal, ne, veš, da tak... Man ne bi lahko dali kamero za 80 jurjev, pa jaz ne mogo narediti niti procent tega, kaj on naredil z V1-ko. Pa veš, lahko bi njemu dali po mojem ono entry level Sony ZV, ono E10-ko, ne? Veš, pa bi naredil tavženkrat boljše, ne? Ja. Ker je tako mašina. Res je. Ja, to je res. Ja, pa veš tak, če imaš ti slabo kamero na začetku, se ne daj, da je prednost, če imaš slabo kamero, ne bi to tega ne rekel, ampak veš tak, ful je nekih situacij, ko se moraš znajti, ne, res znajti, ne. Jaz dosti slikam koncertov, ne, in tam je pač svetloba vedno. No, pol A7-4 bo zate perfekten, če slikaš to, to je noro. Ja, se to glih, ne, ampak veš tak, koncerti se tak... Da moraš slikati Joker out. Za, to ne bi bilo slabo. Ne, jaz sem to zelo, kaj bilo največ. Najinče, koga sploh poznaš. Eva Boto. Okay. Ona je bila na Slovenija ima talentka, ni bila? Tipo, tak, 10 ful let zazaj. Ja. No, dobro, se nja veze, ampak veš tak, ful se moraš... na več stvari moraš biti pozorn. Ko slikaš, sploh ko slikaš z fotoaparati, ko imajo ful slab ISO, ne.
A pa se moraš že pol v postprodukciji malo bolj potruditi, pa malo znajti. Veš, da, zakaj je tako grejna? Ja, to je moj stil. Exactly, se jaz dam grejno prav na vsako mojo stvar. Pač mi ful všeč ta look. To je moj stil. Sorry, sem tu je ful dober reels cut down, pač jaz bi ta klip imela. Ne, pa res, veš, ker jaz najrejši slikam take, zadnjic sem glih sliko, en rap večer, ne, ko so pač sami rap skupine so bile. In tam lahko narediš res take old school film način yeah. slike, ne? In sem imel tak 35, ko sem imel samo fiksno, ne? Yeah. Ker pač, če hočeš imeti neki film look in tak radiš nekaj takega, ne? Pa flash, ono direct light, ne? Stari pa lov, bomba. Ja, ja, ja. Mislim, flash je ne? Noro dobro. Pa bi lahko imel, jaz sem mojem kamero za 6 jurov, pa ne je bilo razlike. Ja. Ne, ok, dobro, pustimo zdaj fokus pa to, ne? Sam bi bilo izjemno dobro in če bi dejansko primjeri dosti ljudi, verjetno ne bi ugalno katerega. Ja, exactly, ja. Exactly. Sploh, ko daš na Instagram, ja. Ko ti kompresira ta grdo vse. Vse ni tako bad. Jaz sem zdaj že par načinov probaval, kak objaviti, ne, da mi čin manj, ker sem prav... Misliš fotke samo? Fotke, ja. Ampak še vedno ne najdem nekega pravega razmerja. Ker sem ful slikal, kaj dosti teme, noter ne, in prav veš, ko prav tak tiste kroge dobiš, fucking, kaj, tako da je bil neki gradient gor, veš, ko gre, ja, ja. Ni črno, ampak je tak sivi kvadrat, ki so. Ja, ja, ja. Tak. Ok, kako eksportaš svoje reele za Instagram, ker to sem videl, da Adrian dal en tudi video, gor, on veš ne, eksporta ono age, kaj je že 2, 6, koliko je, veš, kaj mislim, on eksporta. 18, mislim 1800, 1920. Ne, mislim oni format, kak je že. H.264. To, ampak on pa eksporta nekaj čist druga. QuickTime on eksporta. Ja. To je ponavadi, če si Mac user, jaz editam na PC in na Windows, tako da mi je to bilo enostavno. Jaz Mac user, samo še tega nisem probal. Ja, če koga zanima, kako eksportat, pejte pogled, Adrian Perma, izjemno dober video. Ja, sem ga spoznala, res je fajn. Res je fajn. Mi je pisal in je bil ono, oh my god, si naredila full sick video in sem ono, wow. Damn, nice. Kak je pa, imaš neki taki proces ustvarjanja, kak se lotiš, naprimer, sklepam, da verjetno za neki taki film, kot si ga posnela za FX30, kot tisto je full več, ne? Zdaj pa kaj pa tak neki, ker nisem te o tega vprašal, ker sem pogledal tvoj video, kak se je lotila tega, ne, ko je breakdown celje naredila, tako da to imate linkano od spode. Kak pa se lotiš, naprimer, tako za neke take reele, ko jih imaš, ko imaš, ne vem, imaš neko idejo in kak pol naprej? Ok, recimo za reelse je ponavadi tako, če sem iskrena, precej neorganizirano. Par ljudi mi je že pisalo, če lahko pridejo slikati zame BTS in da bi samo prišli, kadar snemam karkoli, da bi se učili od mene. Za kar sem ful odprta, zaradi mene lahko kdorkoli pride in če odnese kaj od tega, bom bila ful srečna. Je pa dosti tako, da dobesedno nimam plana. Ena stvar, ko jo zmeri pripravim, je skript. Dosti pol naredim en shotlist, ima vse bolj na hitro. Prvo dobiti idejo, pol je ono skript, met nek hook in pol... ko pride do dejansko snemanja videa, samo ono, ko pride dejansko do snemanja videa, samo ono, ok, med čim več različnih kadrov, lokacij, b-rola in tipo se menjava med tem, ko jaz govorim in med tem, ko imam b-rol. Kar se tiče recimo Reels in Sonja, to je totalno drugi projekt, ker, veš, ko imaš ti Reels, še zmeri ni toliko dela, med tem, ko z Sony pač, ti moraš njim dobesedno pokazati pač brief in da vejo, kam grejo taj sodi. Med tem koril si je precej se ful bolj čelo. Zdaj, jutri v bistvu moram spraviti skup proposal za artlist. In so mi pisali z eno kampanjo, če lahko naredim video in sem ono, oh my god, ja. In glede na to, da bi se ful rada dala v YouTube trenutno, ker sem padla v nek loop, ko delam samo reelse, in logično tega služim zaradi tega, ker pač tu investiram svojo energijo. In če sem iskrena, sem se zdaj malo naveličala zaradi tega, ker kreativno ni več challenging in YouTube je ena taka stvar, ko mi je malo scary in vem, da to je tisto, kar bi rada delala long term. Delala video, ko so daljši od ene minute in pol. Tako da jutri delam pitch in upam, da bojo approvali in pač se moramo pol zmeniti za budget za ta YouTube video. Kaj, na YouTube pomaš za enkrat samo podcast svoj?
Ne, podcast imam na drugom YouTube channelu. Na mojemu YouTubeu je trenutno sta kratki filmi, photo challenges in breakdown videi. Zdaj bi pa rada bi dela tipo travel vlogs, samo ne da samo no, zdaj sem tukaj, ne vem, v New Yorku in pijem kafe in pač tle sedim, bi rada, da dejansko imajo nek story in da je tako sproducirano. In zaradi tega trenutno iščem sponzorje, če kdo to vidi, za YouTube, moj YouTube channel, zaradi tega, ker bi pač rada imela dovolj budžeta, da lahko grem nekam, potujem nekam in povem eno dobro zgodbo. Tako da ja, Artlist je ena taka stvar, se mi zdi, da se bo zgodila, definitivno, če jim dam dobre ideje. In dejansko vsemi brendi, ko sem to zdaj delala, sem jim poslala v zadnjih 2 tednih mail. Recimo so mi pisali, če lahko naredim en reel za njih in sem rekla, hej, tipo, kaj pa če trenutno imam plan delati en kratek film, kaj pa če bi bili pač eden izmed sponzorjev za moj nov kratek film in bom pač porabila samo vaše produkte za ta video. Tako da recimo Rode je eno tako podjetje, ko pač lahko naredim kratek film in porabim samo Rode za audio in pač upam, da dajo nek budget, kar mi pol omogoči pač narediti boljši video. Tako da ja. Nice. To smo mi ful omejeni, stare v Sloveniji. Ne, ma to misliš, samo dejansko lahko, ker če imaš ti eno dobro idejo, pač jaz sem dobesedno posnela toliko video v Sloveniji. In tudi Rode, zdaj smo dobesedno so vprašali mene in Gereta, če bi lahko posneli nekje drugje. In smo šli na Majorko, ker niso hoteli city. Medtem, ko ste v Sloveniji, lahko greš po ure in ne. Ne, samo ne, verjetno mislim, ja. Zaradi jezika. Ja, pač veš, tak, nam ne bo Rode nikoli pisal, ej, mi bi radi vaš podcast podprli, veš, kaj mislim? Ej, dobro, če imeli 100K, bi nam pisali, ne, samo v Sloveniji ne moreš imeti 100K, ne. To glih, ne. Viš, to je problem. To stari, je bi ga v angliščini mogli začeti. Ne, angliščina, okej, okay, to. Ti votirati bomo mogli, stari, mi da bi od začeti okay, let's switch. V angliščini, ti zamili 40,000 subscriber. Ja, ziha. ne, sam se mi zdi, da lahko pa naredite en cool video od podcasta, kako uporablja se Rode, ni nujno, da vam bojo plačali, samo recimo meni in Geretu so oni poslali verjetno 2 jurja worth of stuff. Niso nam plačali, so nam dobesedno to poslali in so nam poslali vse, kar rabimo za delati in so nam poslali oni podcasta, cel setup. Da. In včasih ne rabiš biti finančno dobiti nekaj, lahko dobiš produktno. Zdaj ni, da ti bo rekel, bomo ti poslali hudi, ker pač hudi, koliko je vreden, ne dosti. Samo recimo nekaj, kar ti lahko ful pomaga, ne vem, pri podcastu, se mi zdi ful cool. Samo morate pač pokazati interes, za kogarkoli to gleda. Pokazati interes, pač nadati nekaj cool, da se pokaže njihov produkt in dejansko pa lahko to objaviš ali pa jim pošljaš, dobiš mail. In se ono, ojla, smo naredili ta video. Ne iščemo budžeta, ampak imamo to idejo za podcast, bi ga šli radi posnet, ne vem, v hribe, za foro, pač kar nekaj. In se ono, bi rabili, ne vem, no wireless pro, zato ker je pač ful boljša kvaliteta. Bi bili odprti, da bi nam poslali en, ne vem, ko imaš za 3 ljudi, ne? Yeah. In pač je tako ufuljenih ways around it. Yeah. Tako da ja. Ker veš, brendom ni problem poslati produktov, ne? Medtem, ko budget je ena taka druga stvar. Yeah. Kaj bi rekla za sebe, spoh zdaj, ko si v Londonu, pa ko si od obkoljena res z folkom, ki jo ustvarja na folkovskem nivoju, kaj bi rekla, da si kreativna oseba? Na folko ko kaj? Ustvarja, ne? Na visokem nivoju. Veš, ti si obkoljena z... Mislim, definitivno, veš, če bi bila ti v Sloveniji, bi imela mogoče drugačen pogled, ko pa zdaj, ko si v Londonu, glede tega, glede kreativnosti, ne? In zato jaz sprašujem, če imaš sebe za kreativno osebo? Ja, upam. Se mi zdi, da sem precej kreativna. Se mi zdi, da... ne bom rekla, vidim stvari drugače. Sam se mi zdi, da definitivno... ko pride do ne take stvari, bom probala najde nek način, da se posname nekaj ali pa naredi nekaj, da mogoče ali pa z različnega kota ali pa nekaj recimo na ful dobra stvar, sem kupila suction cup in dobesedno lahko daš kamero gor na suction cup, na, ne vem, sem se vozila po Lizboni, po dobesednovnih hribih in kamera bila zuni in je snemala ven. In sem zdaj to zelo ne tako, ko bi rekla, da sem kreativna. Ja. Tudi kar se tiče editinga, se mi zdi tako, ok, imaš en video, ne vem, Reels cut down, dobro, ajde, Reels je, podcast cut down je druga stvar, ker to je tako dolgo, da bi sam rada gre out of the way, ne? Ja. Zato sva jaz in Gerrit mava zdaj editorja zaradi tega, ker pač sva malo nimava cajta editati sama in se nam malo ne da iskreno.
Samo ja, sem zdaj bi rekla, da sem kreativna. In sem zdaj to, kar me naredi kreativno, so dejansko moji prijatelji. Ker dobesedno, ko se povežeš, deluješ z drugimi ljudmi, vidiš njihove tehnike, kako snemajo. In tudi, ko sem posnela moj prvi kratek film, sem ga posnela v Sloveniji, cel film je bil o Geretu. In sem ga dobesedno posnela s kreativnimi prijatelji Slovenije. Tako da Arjen Rapuš, ne vem, če veste, kdo je to. Izjemen, verjetno moj najljubši fotograf, je dobesedno iz Kopra, ampak živi v Ljubljani. Tako da lahko njega tudi imate na podcastu, ker je ful zanimiv. Po recimo Kristjan Stepančič, en moj dober prijatelj Sežane, tudi izjemen fotograf in snemavc. In dejansko je bil en tak tim, da si polono si pomaga še med sabo. Uh-huh. In prideš do takih idej, ko verjetno sam ne bi pršel. Tudi ja, absolutno. Nice. Kaj pa bi rekla, da, kaj najreši, kaj ti je, foto ali video? Zdaj verjetno video, ne? Samo videi. Samo videi. Dejansko. Kaj pa ti je tak, kaj ti je najljubši del ustvarjanja, veš, tak ne vem, nekega editing ti je najljubši del. Absolutno. Se mi zdi, zaradi tega, ker v editu nastane dejansko video, ne. Uh-huh. Ja, res je, kako je posneto, sam se mi zdi, lahko ti daš nekomu najboljši footage ever, lahko daš nekomu od Sam Calderja footage in ga totalno pokvaraš, uh-huh. ali pa naredi elevate v nek next level. Tako da ja, se mi zdi, da video editing mi je najbolj nice, ker sem tako, pa tudi, ne vem, je fajn. Sediš pa se to mogoče, ja, to bi jaz to mogoče rekel, da mi je, mogoče ne, da mi je najljubši, imam pa, mi pa je ful fajn delati. Lahko veš, ti pokažem, pol malo ja, tega, kaj please, delam. Absolutno. Okay. Pač ful je fajn, ker veš, da si nekaj slikal in pol dejansko v tem postprodukciji si ono, jaz lahko dobesenem slike, tega mm-hmm. vidim, kar koli hočem. Yeah. Recimo, enkrat, ko sem bila ful zadovoljna slikami, je bilo, ko sem slikala Joker Out v Londonu in sem bila ono, ok, gledam to, da so Joker Out, bi definitivno pač rada naredila nekaj ful sik za njih. Mm-hmm. In sem dobesedno v Photoshopu naredila nekaj take, sem dala nek radial blur in je zgledalo, kot da sem aha. slikala in premaknila objektiv in da je rad v tipu, da so bili v nekmu krogu in je zgledalo full sick, uh-huh. saj meni. in ja, in so take stvari, ko sem bila ono, ok, thank God for editing, zato ker dobesedno ta slika bila precej basic in filtri in neke opcije so mi omogočile, da ta slika je malo drugačna in da ti malo bolj pade v oči, uh-huh. da sem za editing. Nice, nice. Kaj pa tak? Kjer je del editinga, pa specifično, misliš, ta res ta editing dela, color bi rekla, grading. Color grading, ja. To ti je najljubši del. Ja, to mi je, zato ker od zmeri, tudi ko sem se ukvarjala s fotografijo, je bilo ono, nekako pobarviš sliko, mm-hmm. ja. Tako ko pridejo do videa, je tudi mi to najlepše, pač tako edem glow, halation in redim tako. Čega, ni ga lepšega, veš, ko editaš sliko, pol pa je točno tako, kot si predstavljal, da bo. Ja. Veš, ko imaš tako, ok, vidiš jo, pa ti da neki vibe in si tako, ok, to ta slika mora biti taka. Mm-hmm. In pol porabiš en uro, samo da ti se premikaš, ne? Ja, ti se slider je. Tako bolj in si tako stari, to je the best. Exactly. Kaki workflow imaš, kaj delaš v Premiere ali DaVinci? Premiere, all the way. Tudi color? Absolutno ne. Color DaVinci. Tako da nekako je tako, da Premiere sem začel urejati pred, ne vem, 7 leti verjetno, mm-hmm. odkadar sem se začela ukvarjati z videi. Tako da Premiere zmeri in pol nekako naredim nek basic edit, pošljem footage v DaVinci, mm-hmm. da ga pobarvam, ga dam nazaj v Premiere in pol od takrat naredim še naprej. In Adobe je tudi en brand, s katerim probam, I'm trying to get in. Mm-hmm. Samo so pa tako, recimo to je en brand, ko pač tako jih zanima followeri. Ne, tako da je ful zanimivo, s kom delaš. Medtem ko Sonyjem sem prvi projekt imela, ko sem imela, se mi zdi, da 2000 followerjev. Medtem ko z Adobe poznam nekoga, ko je delal na Adobe in mi je napisal, je bilo ono, moraš imeti vsaj 20,000 in sem ono, ok, whatever, še 5 jurju away, ajde, pol bomo pisali, dej. Veš, to sem se zdaj spomnil, ko si rekla z Adobe, ker Adobe je nekaj časa nazaj vem na eno kampanjo, ko so v takem res kratkem času delali za full creatorje. Ne vem točno, kaj je bilo. Kaj je bilo, ne bilo nekaj... Generate feel, ni bilo to? To, ja, ne, samo vem, da je bila neka taka, ki sem jaz videl par jih, da jih je delalo, da je bilo nekaj, kot da bi ti rekel, skoro zvezi z nekaj, da lahko uporabiš za fax ali nekaj, ne vem, ali pa sem to mogoče sem jaz. Ja, kako se že kliče? Adobe Acrobat, mogoče? To za PDF-em, ne vem, to se nja veze. Glavnem, viš, koga sem jaz videl, viš, da je Edison, moj favorite creator, če poznaš, on je tudi London-based, Leo Olson.
Ja, za njega sem videla 2 leti nazaj in moja prijateljica Maja mi je enkrat pisala, rekla, ojla, sem prišla, sem videla tega folklor kreatorja, mu moraš pisati, je, ima ful sik video. Sicer mu nisem, nikoli sem zdaj pisala, ampak njegov storytelling je amazing. Ja, sik, tako meni njegovi videi, eni... Tikar. Ampak... moram dati nazaj, men boli hrbet. na njegov content pa je res ono sick. Yeah. Tak, že to, kaj dela, veš, ko dela za ti Lucky Egg, če poznaš pa to, kaj dela za podjetje, pa tudi to, kaj dela za svoj personal brand, nekaj dela na osebnem TikTok page, on ima res sick edit, ima pa res dobro zgodbo pove vedno. On je res big inspiration. Zame je, ful mi je cool, da veš, ko gledamo, mi je to te iz, na Instagramu, recimo, kaj je eno, ne Garcia, veš, kjer ga mislim, on je creator. Adrian. Adrian, ja, pol pa, to te, kaj sem 505 podcast, to te jaz najbolj spremljam, ne. Ja, okay. No, kako imaš ime? Ne Garcia. Kaj se, Kostas je en? Kostas, ja, Kostas, ampak kako se, ne jaz, ne Garcia piše. Možno, da se, kakorkoli, ja, se ne, ne, točno. Zdaj, imam taki feeling. Kostas je Brayden. Kijan je, on niko edita, pa... Ja. In potem še oni kulski, ko zna, ja. No in veš, jaz njih tako spremljal, ne? Zdaj, imam taki feeling, veš, ko da, ker jaz tebe tako malo enačim z takimi ljudmi. Okay. Mislim, ker ti res delaš ful dobro. Ne? Hvala. Svetovno, slike sploh, jaz sem... Sedaj, vem, da se ne zakvarjaš toliko slikami, ampak sem videl ono, ko si v nekem backstage-u se mi zdi slikala nekoga, ne? Ah, ja. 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 Recimo, pa sem bil tak, pa vem, da si s tem slikala. Ne, nisem. Bo, nisi s tem? Tistih slik nisem preuredila. Aha. Ja, in so tako verjetno najboljše slike, kar sem mi daj slikala. Da, no ja. Lahko ti povem secret. Okay. Okay, mi daš sekundo. Gareth, would you mind bringing that Fuji? For one second. Fuji. That's the secret. A ja, te pa je bilo tako. That's the secret sauce. Secret sauce. Ja sem mislila, še tako lejko bom potegnila. Ne, ti pokažem na hitro, lahko ta del zrežeš. Ne, to postimo. Mi smo unfiltered, veš. Unfiltered. Ej, tle je ful nek velik hrošč. Oh my god, would you... Could... Gary was like, just another day. Damn. V glavnem, te slike so bile Sinkens Fuji X100V. To je en fotoaparat, ki je v bistvu rato ful popularen v, zaradi socialnih omrežij. Mm-hmm. Sicer je prišel ven 4 leta nazaj. Je bil okoli... Vse cene, kar bom zdaj govorila v tem podcastu, so v evrih, ker bom preračunala glavi, da ne rabimo razmišljati. Je bil okoli 1250 €, no. Zakaj je ta fotoaparat, koli je zaradi tega, ker imaš v bistvu filtre oziroma recepti jim rečejo noter in lahko daš 8 filtrov, karkoli češ, da zgleda ko film, oziroma karkoli češ. Mm-hmm. Tako da jaz sem dala, da zgleda ko nek film look, mm-hmm. In ko slikaš to s flashom, dobesetno zgleda, ko da si slikal s film camera. In ta fotoaparat, to je ena dobra stvar, recimo zda fotoaparat, zdaj rabljen, stane okoli 2000 € in ga skoraj ne dobiš na marketu. In jaz sem pisala enemu podjetju, če bi mi ga dali za exchange for real. Tako da to je ena taka stvar, ko takrat sem bila ono, ok. Takrat sem ena 10,000 followeri in tu sem se takrat sem bila ono, ok, enkrat vsake toliko bom izkoristila in a way to, da ja, tako da to je bilo cool, ker sem bila ono, oh my god, pač, to je dobesedno, vi prodajeste tu kamero za 2 €. In jaz sem jo dobila za exchange za real, ko mi bo vzel en dan in verjetno bom investirala v real, ne vem, lahko 200 funtov, če gremo nekaj pojesti in pač plačeš prevoz in kakšen prop, da kupaš, tako da ja. Se tam. Ja, to je res nice. Jaz pa ti narejem 2 reela, pa mi daš kamero. Se bomo spendi pol. To je bil master negotiation. In pol mi tko pošte invoice, veš. tako da, ja. Jo, adio. Nice. Aha, ok. V čem pa bi rekla, kaj tva najšipkejša točka? Najšipkejša točka. Damn. Najšipkejša točka. Se mi zdi, da recimo, ko pride do kreativnih stvari, meni gre ful slabo recimo napravljati setup. To je ena taka stvar, ko nisem dobra v temu. Jaz vidim stvari tako skozi objektiv in ono, ok, lahko mi daš kamero in bom vedla, kam se da tudi, če je slab setup, sem dejansko setup je včasih ful pomemben. Tako da jaz in Gerec sva imela en ful velik job po leti in verjetno najbolj plačen
je bil okoli 10 ur in je bilo, poznaš te firmo Nothing? Imajo telefone. In to je bil edino podjetje, ko je prišlo, ko mi je pisalo preko contact form na websajtu. Vsak job dobim in dobesedno z Instagram ali pa tako. In dobesedno sem dobila ono na website form, sem bila ono, In jaz, to je bilo maja. In jaz nisem imela pojma, kdo sem, kaj Nothing. Pač Nothing, ne? In potem sem povedala moje najboljše prijatelje, Pika, in je bila ono, oh moj bog, pač to je tako, full huge. In sem bila ono, in potem sem posnela video za njih, je prišel Gerard z mano. In jaz sem snemala in on je naredil tipo setup, postavil luči, postavil tripod in to. In tisto je šlo ful dobro, tako da so nas pol hirali, zaposlili, whatever, za tako precej, bilo recimo en mesec dela vse skup, samo za 10 ur je bilo precej cool. In Gerrit je imel tudi svoj day rate in on je prišel tja na pravo luči in vse to. Se mi zdi, da je bilo okoli, ne vem toliko to, kakšna je bila točna cena, sem je bila ful cool zaradi tega, ker sem bila ono, ok, ti si lahko plačen dejansko ful dobro za to, da postaviš cel setup in pač jaz bom naredila edits in posnela vse. Tako da ja. Sik. I guess setup. Lighting. Na podlagi česa postavljaš cene? Kako določiš ceno? Se mi zdi, ko pride to je večno vprašanje, se mi zdi. I know, right? Mislim, jaz sem ful odprta, kar se tiče biznisa, tako da tudi, če imate pol kakšno bolj specifično vprašanje, lahko odgovorim, ker se mi zdi, da to je ena taka tabu tema. In se mi zdi, da to je tista stvar, ko dejansko ti bo omogočila, da ti lahko, ne vem, si full-time freelancer in obede ne govori o temu in je full annoying. Tako da ja, ko pride do postavljanja cen, se mi zdi najbolj pomembna stvar, mislim, gre ful stvari v to, logično. Zdaj se mi zdi, da je že Rebeka se dotaknila te teme na podcastu, kar je ful fajn. Recimo, prvo se moraš, če jaz dobim, ok, bom dala dva primera. Preden sem se preselila v London, če sem dobila sporočilo, hej, ful imaš lepe slike, koliko računaš za photoshoot, sem jaz pa ono, ok, koliko jaz zdaj računam? In 80. Ne? Medtem, ko zdaj, ko pogledam za nazaj, problem je v tem, da nisem vprašala, kdaj je to, koliko slik rabeš, ne vem, kje bojo te slike objavljene, boste te slike rabili za reklamo, bo to samo za familijo doma, ker logično, če rabi nekdo slike za reklamo, pol bojo dejansko, they're gonna make money off of your photos, tako da pač lahko računaš tudi nek usage fee. Ponavadi, recimo in to dobro mogoče base, za kogarkoli se ukvarja s fotografijo, je tudi, če te nekdo vpraša, če hoče dati svojo sliko na website, lahko rečeš, ne vem, lahko 10 ali pa recimo 20% od končne cene, od celotne cene lahko rečeš, da to je za, ne vem, eno leto fee ali pa pol leta, toliko, ko določeš, če imajo to na njihovem websajtu. To so te stvari. Pole ful pomembna stvar, ko se nekako navadeš časom, je to, da se moraš vprašati, koliko je njim vreden tam video, ne koliko je tebi vreden. Ker jaz vem, da doskrat, ko sem se lotila projekta, sem se vprašala, koliko zdaj meni to pomeni, kaj bo to meni prizaneslo. Medtem, ko takoj, ko se vprašaš, koliko bo to njim, ne vem, boostalo biznis, koliko več ljudi bo videlo njihov biznis in tako, takrat dejansko tudi lahko več računaš. Tako da, ja, to je ena taka stvar, kaj še, recimo, ko prijedo video, zmeri vprašanje, ok, kdaj rabiš video, kakšne so lokacije, kakšen equipment se recimo rabi, za koga je ta video, koliko je dolg video, rabiste tudi vertical, horizontal, vse te različne za vsa socialna omrežja, in pole ena ful pomembna stvar, ko jo večina ljudi pozabi, je revisions. Recimo jaz računam 2 free rounds of revisions for free in pol sem plačena na uro. Zaradi tega, ker zakaj sem ne podpiram, da je človek plačen na uro, ker se mi zdi, da ti moraš računati glede na vrednost in ne glede na svoj čas, ker meni lahko nekdo, enkrat sem bila plačena 1000 funtov za nekaj, kar mi je vzelo pol ure in to je bilo enkrat v lajfu, moram reči, ne bom zagorjela, da sem toliko odmeri plačena, mi je dejansko vzelo pol ure, ker pač sem mogla narediti ten ad, so imeli že footage in toliko so rabili pač dati ta ad ven, da pač sem bila plačena v recimo pol ure, eno uro, recimo back and forth sporočila, da poštem, recimo mi je vzelo vse skup eno uro, da sem naredila na hitro ta ad in takrat sem bila, ok,
moja, ni bilo glede na moj čas, pač on je cenil moj skill in ko gledaš na svoj skill in na svoj čas, takrat pol lahko ful več računaš. Yeah. Ker veš, ti lahko nekomu plačaš, ne vem, lahko recimo, ful dober primer, recimo slikar. Če je izjemno dober slikar, lahko ti računa, ne vem, 500 na sliko, da te nariše v pol ure. Mm-hmm. Ampak sam zato, ker bi mu je vzelo pol ure, bi ga mogel ti plačati zdaj 50? Ne, ker ne deluje tako zaradi tega, ker je pač ti si tako dobro v temu, da je point, da ti vzame manj cajta, zaradi tega, ker pač ja. Mm-hmm. Yeah. To je ena taka stvar. To, ko si rekla za revizione, to je res dosti kdo ne pomisli, ne? Ja. Ker to smo že verjetno vsi imeli take izkušnje, pa še sem pred kratkim mi je en kolega razlagal, kak je ono, čist je pozabil na to, ne? Pa se vam še tu ni toliko izkušen v tem in veš, ono, pa eni te res ožmakne, te res izmauzne, ja. Na to tih revizij. Pa da se vam je tako, kak se jaz smo na zadnje. Ja, se vam je tu imel še tako da recimo, delovalo bi tako, da če delam na enemu projektu, bi bilo nekaj tu rounds, lahko odvisno, lahko tudi en free round. Zadnjič sem naredil projekt, ko ni bil tako plačen, tako da pač je bil moj term, da pač imajo lahko maksimalno en free revision, ne dva, zaradi tega, ker pač ni bilo dovolj plačeno, zato ker bi jaz hotel, da bi bilo pol dva revisions. In to je tako, da pač jaz njim pošljem version one in pač v enemu mailu imajo za napisati vse, kar jih moti, vse, kar bi rabili spremenili. In od takrat pol ne morejo več. Če pa jim še kaj pol ne všeč v version 2, recimo, lahko komod popravim, sam pač bom mogla biti plačena za moj čas. In zelo pomembna stvar je to, da kadar ti začneš nekomu računati, da ti veš, da ti bojo plačili za tvoj čas, takrat dejansko bojo malo bolj premiselni, je tu res vredno spremeniti. Ker doskrat je tako, da klient dobi video in je tako indecisive, ker niti sami ne vejo, kaj bi radi, da bo bilo, ja, tu me moti, pa mogoče jih sploh ne moti. In takrat pol gotoviš, da človek malo bolj premisli, kakšen feedback ti da. In zato je to ful fajn. Tako da ja. Pa en ful dober nasvet, kaj so pa ga znaš na 505 podcastu dalje, ne? Da še posebej tudi video material, ko imaš revizione, da možeš vedno kopira timeline v novi sequence, ko delaš revision. O, absolutno. Zato, ker pol pa je rekel, ko je on tak rekel, ja, pol pa ti oni po revision 10 rečejo, da im je v resnici revision 2 bil najboljši, ti pa si izbrisal revision 2, zato možeš se spomniti, kak je bil 2 in ga iti na novo spet dvojko delati. Ne, v bistvu je ena solucija in tu recimo, če editaš premjerom, tudi katerom koli v programu, greš samo v autosave mapo in imaš po datumih in po uri, tako da lahko odpraš tisti projekt. Je pa res, ko si me prej prašal glede mojega workflowa, ko prije do videa, prvo dam mu cel footage na timeline in napišem, recimo, Sony FX30 all. Pol duplicatem timeline in napišem Sony FX30 selects in začnem delati selects. Pol selects kopiram, duplicatem nov timeline in začnem delati, ne vem, version 1 in poimenujem V1. In pol logično vsak revision, ko imaš, smeri duplicate timeline, zato da če lahko pol greš kaj nazaj. Ja, absolutno, zelo dober na svet, Kostas. je pa res, kar še tiče cen, moram reči, da sem tako različno plačena za vse stvari. Recimo, se mi zdi, največ, kar sem bila plačena za reel, je bilo 1700 evrov, kar je dejansko ful za en reel. Je bila pač večja firma in tak budget so imeli. V bistvu, jaz sem jim računala 2700 in so me dali dol za Jurija. In glede na to, da je bila to ena taka firma, s katero čem delati ful več, sem rekla, mi je cool tako. Edini moj pogoj v tem primeru, da so mi dali pač za Jurija budget dol, je bilo to, da sem se zmenila ne za med sredina meseca, da bo končano, da bo na koncu meseca. Tako da to je bil moj term, recimo. Zakaj se večjim podjetjem računa več? Majo več sodu. ja, mislim, dejansko. Če hočeš ti več zaslužiti, pač ne moreš pričakovati, da boš lahko z en reel računo, z enim, recimo promo video je ful dober primer. Če hočem jaz narediti promo video z en majhen coffee shop, ko mi začeli, vem, da bom lahko dobila, ne vem, 350 evrov ali pa mogoče tudi manj. Medtem, ko če jaz vprašam eno, ne vem, recimo ful veliko, recimo eno finance firmo, da jim bom naredila video od njihova, ne vem, pisarne in tega, lahko računaš verjetno 3-5 toliko jurij, ko češ. Zato, ker pač enostavno imajo v odsodu. In pa tudi je ful odvisno, s kom delaš, ne? Kakšni ljudje ful v cenijo stvari, kakšni manj. In se mi zdi, to je bil tudi en razlog, zakaj sem se preselila v London. Se mi je zdelo, da tam je bolj cenjeno to, kar delamo. Ne bom pozabila, sem enkrat
snemala eno tipo civilno poroko, ko je trajala 45 minut in sem računala 100 evrov in je bilo ne 30 slik, to je bilo v Sloveniji, je ne, 4-5 let nazaj, 5 let nazaj, in sem dobila sporočilo, pa se je samo 45 minut, zakaj 100 evrov. Ja, zaradi tega, ker pač je tako vožnja tja pol ure nazaj, plus benzin, kar 100 evrov logično ni dovolj, sam če kdo gleda, pač ne računa 100 evrov, in pol še, ne vem, par ur editinga, in poslat, in čakati, ne vem, ne, tako da bi bilo verjetno lahko vsaj 350, recimo, zato kar so rabili, je samo pač, ja. Tako da je bilo ono, oh, wow, 100 evrov, to je ful. Mislim, na začetku je tako delaš ful pod ceno, ne? Ja. Ne. Je pa ful tak, confidence, ne? Ja, to pa je, ja. Ampak tako v Sloveniji sploh, dobro se jaz nisem zdaj toliko spet ne dela, ampak veš, če ti prije na dom neki, ne vem, ki ti bo zdaj steno prepleskal, ali pa ki ti jo plošice položil, ne? Ni šanse, da boš mu ti verjetno rekel, ej, to pa mislim, da ni vrejo. A pa boš ti še popravljati za njim, ne? Veš, ko pa se tiče, ko pa je na video, ne, pa pa so vsi, veš, tak... To me moti, to ja, me moti, to me cool, moti. Ja, ker jaz sem enkrat dobil nazaj, ne veš, verjela, ne, moj edit, pol pa njihov edit v mojem editu, veš, kaj mislim, šli se tipo, tvoj final edit. Ja, moj bil... final edit so oni šli kar na enkrat neki napis, taki 3D napis, kot da smo v 2006, ne, se je zrolo noter, veš, tak, ne. In pol si pravno, I don't want to have pač, credits. Veš tisto, kot da bi, v, na kaj so oni, neki CapCut ali pa Vima video, v tem je bilo naredil neki efekti, veš, gor namače. Veš, tak, ono tak, ja, veš, on je tak naredil edit, ja, in pač ni za nekih, veš, grafik so dal v gor, ne, pa ne vem, kot če so oni skomunicirali, da bi to radi, ali nekaj verjetno niso, ne, da bi radi, ne, ja. Itak, da ne, ne, in bolj ti to, ja, in pol on dobi nazaj, pa mi reče, daj pogledaj to, ne, pa se to pogledam, in oni, veš, tak, kar vmes med nekimi transitioni so, tak, veš, gor, ne, letnico dali, ali pa nekaj tak, veš, tako ono, tak, ampak niti ni bila, veš, tak v stilu, ne, njihovega brenda, ne, edita, ne, ničesa, veš, tak, čist mimo, veš, pa se tak 2-3-20 pokazal. Pa nekaj je pokalo, pa taki distortion je bil gor, pa ker, veš, tako neki kroma efekt, tak, pa če veš kaj, če so ga na konci, če si bil ti plačeno saj za to in če so na konci, oni bili zadovoljni, vse koha briga. To je isto, kakor recimo, če ti brand plača full več, recimo, kakor bi ti računal, pa glej, če ti oni hočejo plačati full več in tudi, če ti misliš, da ni vredno, pač vzami, ne, pač kaj češ, tako da ja. Zdaj, ko sta z Geretom začela svoj podcast, ne? Kaj je najtežja stvar podcastiranja? Mate, vse. Pač, to bom rekla, podcast se zdi ena ful enostavna stvar. In ko se loteš, ugotoviš, da ni tako enostavno. Recimo, vsak verjetno ima ful drugačen način, lahko potem tudi mene toliko enih stvari zanima, kar se tiče podcasta. In kako ne vem, narede boljše. Sam se mi zdi, da kar sva je silo naredila, sva pač prašala ljudi, naše goste za njihov tipo timeline oziroma tiste main stvari, ko so se jim zgodile, da pač tudi mi vemo, da jih omenamo. In pol sva gotovila, da sva imela pač, recimo sem prašala Gereta, če lahko zame telefon proč od mene, ker sem izjela, če bi imaš telefon, pol nisi toliko present. In jaz sem, če pogleda se na YouTube, pač to besedno moj telefon je užgan zraven mene in tako gledam. In sem nervozna, ojoj, kaj bo ono. In pol ta vprašanja smo mi njim poslali. Tako da, ko smo bili na podcastu, so oni verjetno to že v glavi 20-krat si povedali in odgovorili in sem gotovila, da ni več tak excitement. Tako da to je en velik lesson, ko sem se ga navadila. Ne me telefona, bodi present in če je kakšna okor tvar, jo konc koncu lahko tudi pač izrežeš ven. Nasplošno, keep the flow, I guess. Veš, kar časih je tako, recimo tudi jaz vem, da precej dosti stvari povem, tako da če bi se mogoče ustavila, bi bilo verjetno tudi vam lažje dati kakšno pot vprašanje na to, kar sem rekla. Tako da ja, to se tudi doskrat zgodi pri gostih, tudi pri sebi vidim zdaj, ali pa ne vem, tako, je ful, dejansko ni enostavno, no. Ja, se sliši lahko, ne, veš, tako se sedeš pa se pogovarjaš, ne, ja, so pa zelo dosti takih nekih malih stvari, veš, ko lahko, tak res, ja. Ena stvar, I guess, ko se mi zdi pomembna, mogoče, če pomisliš, kako daš, kako bi poimenoval, ne vem, te time codes na YouTube-u, recimo. In potem se vprašaš, kaj bi bilo juicy, ali pa nekaj tazga. Yeah. In potem, recimo, to moram tudi jaz bolj pomisliti. In konc konc vprašati, kaj je juicy, ma ne juicy, to ne pomeni seksualno, to pač sam pomeni, da dejansko so mogoče kakšne tabu teme, ko mogoče ljudje ne toliko teh stvari govorijo. Tako ja.
Isto, kar sem rekla prej, glede teh reelsov in plačil, pač je tako, koliko je vse drugače, koliko si budžet in to. Tako da, ja. Moš pa zdaj tri epizode, se je rekla, ne? Tri epizode so zdaj zuni, zdaj imamo še eno posneto. Bova pol začela tudi z Geretom snemati sama. Recimo, ker so bila ono, veš, ko priješ na podcast, recimo prvi introduction in pol se rečeš, o, kako si ti, uredi, uredi ti tudi, kaj si kaj delil danes in pol pač gremo v neko topik. Ja. Medtem, ko ena moja prijateljca je bila ono, je rekla, pa tudi izmanjka materijala, zakaj ne govoriš o stvarih, narediš tematike in podcast o tem, kar se ti dejansko dogaja v življenju. Tako da z Geretom sva reka, sva posnela skupina, vem, zdaj na Majorki, Videos the Road. Zakaj bi mogla biti tudi samo neka ena minutna začetna debata, če lahko se usedeva in narediva mogoče kratko epizodo 20 minut, kjer si poveva in se pogovarja o tem projektu, kako sva posnela in mogoče pol nekdo odnese nekaj od tega, kako sva dobila projekt The Road, ne vem, koliko si bil plačen, koliko si zapravil, kako izgleda ta editing in tako. Tako da to bova začela zdaj delati in se mi zdi, tako da bova lahko bila tudi bolj konsistent. Ja, ja, ja. Tako da tudi vidva imate svoje client projects. Jaz ne vem o njih, sam dejansko bi lahko imeli sam podcast, tako vi govoriste, pa ti poveš, kako se dobil, kako si se lotil Quiet Street, concert photography. Ja. In lahko ti poveš, kako naredijo 505, so samo pač en z drugim včasih. In na koncu koncu imaš content za ga narediti za cut down the reels in to je tisto, kar se mi zdi, bo growala tvoj channel. Ja. Koliko imate trenutno, koliko reelsov delata na epizodu? Kak je cilj? 10. Deset, mava editorja, jih naredi 10 in mu rečem, če lahko samo pač marka cool stvari, če bova slučajno rabila po teh 10, ko jih postava še druge, tako da pač on pol ne rabi spet vsega gledati, je že označil, kateri reelsi so cool. Tako da to je ena stvar, je pa res, da jaz sem, če pogledaš Trust Your Choices, se kliče naš podcast, če pogledaš feed, skleda full lab. So pa zbrala barve in estetik. In jaz to delam vse sama, kar se tiče tega in sem gotovila, da to besedno ne objavljala zaradi tega, ker pač jaz nimam trenutno cajta narediti cover image ali pa tega lep post, tako da zdaj se moram odmakniti od tega, da mora biti vse perfektno in samo objavljati, ker imamo približno 30 cut down reels, objavljala sem jih 6. Tako da, no good. In pač bi lahko bili komodni. Čekaj, tri reelsov je naredil? Ja, treh epizodah je naredil pač vsake 10, ne? Okay, ja. In dobesedno sem jih objavila 6. Ne, to moraš vse dobro. Ja, dobesedno. In tu bang it out. Ja, zato, ker, obvezno. In to je kolikor prije epizode ven. In ena epizoda pa še ven 2 meseca nazaj in sem objavila 3 reelse. Tako da sem vesela, da imamo zdaj ta pogovor, ker ena brca v rit. Ne, to moraš. Ker gledaj, ti posameš podcast, ne? Pa tudi, če je bil relativno tak nezanimiv, ne? Ampak je bil dovolj zanimiv, da si ga objavila, ne? Ja. V tem primeru klip, doben klip ni še bolj beden od podcasta, veš kaj mislim? Ja. In pač, če imaš taki feeling, veš, joj, to ni zanimivo, to doben ne ogleda, ne? To ni res. Pač samo daj ven, ne? Vse je zelo verjetno, da če tebi ni cool, da zelo verjetno tudi tvojim poslušalcem ne bo cool, ne? Ampak spok za na začetku, ne? Ko še nijaš ti glih nekega bazena ljudi, ki bi te res spremljali, ne? Zdaj, če imate tri epizode, pol samo daš vse ven. Ja, se strinjam. Pa tudi včasih se mi zdi, da tudi če ne gre kaj ven, če lahko narediš kaj reels z tega, pa jih objavi. Tako da No, tudi to ja, viš. Tudi to je opcija. Samo meni se zdi, veš kaj, vsi reelsi pa vse, to da ti prvo, da imaš neko, da količinsko imaš veliko distribucijo, ne, na Instagramu, na TikTok, to se mi zdi zelo pomembno, še za zdaj, za rast, ne. Pol druga stvar, ki pa je, oziroma to je, se mi zdi, da je najbolj pomembna stvar, ne, pa je tako si se že to že sama povedla, ne, ampak veš, da provajdaš neki value skozi pogovor, pa da se ti pogovori, da so zanimivi, ampak da dajo nekomu neko vrednost. Ne? Ker to tudi lahko opaziš pri enih manjših podcastih, ki začnejo, ki imajo druge stvari, veš, dokaj, še za zdaj na začetku nekvalitetne, ne vem, veš, production je slab, zvok je včasih slab, feed zgleda slabo, dizajna tam nekaj je slab, vse je slabo, ne? Ampak je pogovor res kvaliteten, veš, je res neki taki engaging pogovor, kjer nekdo poda neki value, ne? Yeah. Veš, to bo bolj prevagalo to, da zdaj tvoj thumbnail moče ni bil tak dober, ne? Yeah. Ti vedno, veš, lahko take stvari zrihtaš, ne? Težje, veš, pa boš, veš, hitreje boš lahko napredoval, ne vem, pri dizajnu ali pa pri nekih takih stvarih, ne? Kot pa boš napredoval pri vodenju za nekega pogovora, ne? In se mi zdi, da je moj nasvet za kogarkoli bi bil, ko bi rad mogoče freelance oziroma imel nek svoj biznis, kakorkoli pogledaš, se mi zdi, da če mene vprašaš, kaj je moj
kako bi rekla, najbolj pomemben skill, ko ga moraš imeti, dobesedna komunikacija. Zaradi tega, ker kar sem gotovila je, ker mogoče 2 leti nazaj, ko nisem imela nobenega joba in sem tako bila, ono, jaz ne vem, pa sej sem ful dobra, recimo, to sem si mislila, sem gotovila, da mogoče ne svojih skills so dobro komuniciram. In včasih se zgodi tako, da mogoče nekdo, ko ima dela nekaj ful slabše od tebe, bo dobil ful večje jobe in verjamem, da smo vsi videli situacijo, ko si ono, ok, tu spoh, ne vem, slika na billboardu, ok, to bi jaz lahko lepše slikala. Sem mogoče ta oseba, ko je to slikala, je tako ful easy to work with, transparent, ful clear, dela s pogodbo, to je tudi ena svet zmeri delati s pogodbo zaradi tega, ali gre za 10 ali za 100 evrov ali za ful več soldo, zaradi tega, ker včasih se veš, se kdo kaj premisli, tako da everything on paper. Sam se mi zdi, da ja, to je ena taka ful pomembna stvar. Ful pomemben skill. Ker če ti lahko komuniciraš, zakaj je tudi tvoj video, lahko, če ti računaš, ne vem, ful za video, ne vem, 3 jurje. In če je stranko, no, zakaj bi ti jaz plačil 3 jurje, če ti znaš to skomunicirati in razložiti, kaj bo to njim prizaneslo, je to ful cool. Medtem, ko če ti računaš 3 jurje za video in ne veš niti sam zakaj, pol si tako, no, pol zakaj bi ti oni plačali toliko, če ti ne zaupajo, ne. Lahko vprašam za prej, ko si rekla, da imate 10 klipov na epizodo, koliko pa vas stane en klip? V bistvu je ful zanimivo, ker sem se od tega precej pozanimala, koliko ljudje računajo v Sloveniji, to je bila ena taka ful stvar, ker sem ravno, to se verjetno logično mogoče bolj splača in ful bi rada delala več Slovenci, ker sem zelo, kot ste sami rekli, bi rada tudi drugim omogočila, mogoče kakšno priložnost odprla, kakšno pot, ker se mi zdi, da sem precej privilegirana, da lahko živim v Londonu. Tako da, če grem na to vprašanje, recimo nas, moj editor, računa 10 funtov na klip, kar je recimo 12 evrov na klip. Torej, če si z Geretom to razdeliva, ni dosti. Je pa pač tako precej basic, so pač samo captions, ni da pričakujem neki full b-rola, tako da ja, nam se to zdi izjemno dobra investicija, zaradi tega, ker pač tu je recimo tehnično 50 funtov na epizodo. Mogoče čez čas pač, če nam bo cool, da hočemo ful več b-rola in pač, da bo to njemu zelo več časa, če hoče računati več komod, in pol imaš lahko še music, sound effects, graphics, samo mi tega nimamo, tako da dejansko ne da ni toliko dela, sem pač, meni je konc koncu važno, če nekdo zadovoljen s tem, kar zasluži, vedno ta fant, ko ga imamo, on hodi na juni in mi sva dobesedo edini njegov income, njemu tu ful dosti pomeni in se mi zdi to cool, da lahko dobi, ne vem, recimo, upam, da bova dala 4 epizode na mesec ven, da bo to mogoče za njega 400 funtov. Vem, da tudi dosti ljudi v Sloveniji računa 10 evrov na klip. 5, 10, 15, 20 evrov na klip. Tako da je ful odvisno. Tako da, če je nekaj, za kar se vidva zanima, sta mogoče bi bila kol investicija, ker dejansko prešpara ful časa. Jaz vem, da podcasto ne bi, moje podcast cena bi bila ful večja in vem, da mogoče dosti ljudi ni to pripravljeno plačati, samo tudi nekaj, kar mene li zdaj veseli, da bi delala. Tako da ja. To je tudi zelo taki lahko splošna svet za dosti stvari. V lajfu veš, da ne smeš se vloviti. En taki klasičen quote je, da veš, da moraš biti pozoren, da ne na workaš konstantno in the business, ampak da začneš workat on the business. Veš, pomeni, da nisi vedno noter, ne, da se čim prej ti moraš, veš, omakniti ven, čim več stvari delegatati ostalim, če je le možno, da se potem ti lahko, veš, fokusiraš, ko gledaš izven noter, ne? Absolutno. Ampak to je fora, da je to, veš, zelo težko narediti, ne? Veš, ful lahko je, ono... Ja, ker se počutiš, se imam caj, če za to redati. Ja. Samo recimo... Si že mislila podvigno, ne? ne, recimo, ful dobro primer, ta fant, ko nam edita podcast, njemu vzame, ker sem ga vprašala, pa sem rekla, glej, povej mi, koliko cajta ti približno to vzame. In to je bila tudi cool stvar, ker sem vedela, kolikom času bomo dobili edit nazaj. In njemu je to vzelo verjetno pol dneva za, ne vem, pol dneva, lahko govorimo 4 ur, ne, verjetno pol dneva, slab dan, recimo 100 funtov dobi na dan. Jaz vem, da moj prvi job, kakor sem rekla, je bil video editing, je bilo za
ful veliko firmo, sem edita video, tisto v lockdownu, kar sem prej rekla, sem editala video od Mr. Beasta in PewDiePie in sem bila plačena 78 funtov na dan in od nas so pričakovali 3 edite na dan. Tako da je tako zmeri tako ful, ono, odvisno kako pogledaš, lahko pogledaš 10 evrov, 10 funtov je ful malo na klip, lahko pogledaš z vidika, da 100 funtov za nekoga, ko pač rabite sovde dosti na dan, nekdo lahko višno bo pogledal nekog, da ga ful podplačujemo. Sam jaz sem njega vprašala, če to njemu cool, oziroma sam je postavil ceno in se mi zdi, da če bojo editi čez čas, da bom videla, da se bolj kreativno igra, se mi zdi, da je fair, da mu plačamo več. In če ne, pač moraš najti drugega editarja, komu boš plačal več in boš tudi topil več. Tako da ja, to je ena taka stvar. Zanimivo. Za PewDiePie pa za Mr. Beast si editala video. Ja, sem delala za podjetje Jellysmack in v bistvu moj role in naš video editing role je bil, da repurposamo te njihove long form videe v short form. Snapchat, IGTV je bilo takrat in Facebook. Tako da sem mogla narediti captions, najti klipe, vse to zoom in in, zoom in out, kakor pač podcast. To smo mogli delati z njihovih klipov. In potem si nekako zbral kategorije, pač kaj bi delal oziroma si dobil kategorije. In to je bilo tudi prvič, ko sem začela iz druge učiti, kako se edita. In takrat sem se mi zdaj dobila tudi ta passion, da ne bi samo rada delala to, da bi rada učila druge, kako se to dela. Tako da en tak cilj, ko ga imam zdaj, je tudi se lotiti one-on-one lessons oziroma imeti mogoče nek subscription ali pa nekaj, ker se druge učijo od mene. In ta free content dobijo že na Instagram Reelsih in na YouTubeu. Tako da ja. Nice. Nisi še pa bila v onem času, veš, zdaj, ko vsi delajo. Za na TikTok, veš, klipe, ko mora porod spodaj biti Subway Surfers, kak igraš. Veš, kaj mislim, ne, veš? Omaj, to sem jaz ful igrala. Ja, ampak veš, kaj mislim. Ne, veš, kaj misliš tega videla nekaj? Nisi tega videla, veš, ko so izseki na TikToku iz nekih YouTube video, ne? Ja. Ampak je, veš, kaj attention span tak slab dan danes, ne? Da se od spod, da je polovica videa, je dejanski video, od spodaj pa se predvaja, kak igraš Subway Surfers. Ali pa nekdo dela s plastelina nekaj, ne, poleg pa dejansko klip, ki ti mogo gledati, ampak poleg pa še ti predvaja en, kak dela nekaj s plastelina, ali pa kak nekaj pač, ali pa kak peče torto, ali pa nekaj. Oh my god, ej, veš kaj, če se gleda, se gleda, ne, nimaš kaj. Glej, lotte se dela to, vidi lahko edit se sta, več ogledu. Probite, glej, naslednji na temu videu bom jaz govorila in probite datle, kot se vrtijo in izabili surface. Da vidimo, kako performa. Naslednjič, da, ko izdelo kakih takih večji projekt, client work, ne, neki dogodek snema ali neki after movie, ne, tak daj polovico videa in pošli po drugo polovico, pa jim daj tak Subway Surfers video, pa jim reči, ej, to zdaj funkcionira. To zdaj pali, to objavi, stari, boš videl, to bojo vsi gledali, vsaki video, ne bodo meni v stran pogledali, veš, kaj te zanima, veš, kaj bo zanimo, mrv Subway Surfers, a najbolj, ne, pa zato dejansko gledaš. Noro, spoh nisem vedel. Ali pa neki Minecraft hardcore, oziroma parkour, no Minecraft parkour, to je da se kratuje. Eno vprašanje z vas, kaj se vam zdi, recimo kakšen je vaš proces glede podcasta? Me sam zanima, mogoče to nekdo najde ful useful, zato ker bi se rada malo več naučila o tem. Break it down. To kako imamo, to je time, pač veš, točke, kaj kar imamo. Ok, gde zdaj. Mi izberemo gosta, mi povabimo gosta, napišemo skript, se temu reče, ampak to ti skript je včasih bil, včasih, ko smo bili na začetku, ne, je ta skript res bil zelo taki detaljn in smo se ga vsi ful držali. To je veš bilo tako... My mistake. No, in je veš bilo tako, veš, ono, mi smo imeli vsak svoj telefon ali pa nekaj v roki, ne, in si veš tako gledal konstantno vprašanja, ne, in veš, če je kdo preveč skočil na kjero drugo vprašanje, je bilo veš tako, wow, zakaj se je to naredil, ne, mi nismo što tega vmesnega vprašanja, veš, vprašali, ne, bilo tako čudno, ne. Zdaj pa je veš bilo tako, mi dva se za tudi podcast v teoriji imamo vprašanja, ne? Ampak jaz sem to veš včeraj napisal, nekaj zvečera oziroma popovdan, sem si enkrat prebral in zdaj enkrat nisem na to pogledal, ne? Ker načeloma, veš, pač saj imamo neki vibe v pogovoru, pa imamo flow, pa se pogovarjam, kam zdaj zmer gledal, veš, kaj te vpraša, ne? Pol v postu, vsi vzajemo footage, jaz bacim to noter v, on naredi zvok prvo, on naredi postprodukcijo zvoka, z softveri, bam, kajkoli. Ne, uporabljam do benga AI-ja. O, ne, zdaj smo kupili enega. Kaj pa? Noise remover. Ok. Drugač imaš zdaj tu integrated v Premiere Pro Beta. Ja, vem ja, ampak jaz vam ful rad, dansko ful rad delam take stvari, ne? Ok, nice. In delam veš in Cubase uporabljam. Ok. Ne, in tam noter delam. Jaz naredim EQ,
ponovaj za... Ok, za tudi prostor že imam naredega vnaprej, ne? Mm-hmm. Veš, vem, ja. Kjer je kar line, ok, naredim EQ, pa kompresor, pa vse to. Mm-hmm. Pol pa zdaj pa smo zakupili za 30 evrov samo in dela pač vrhunsko. Okay. No, no to so ene take stvari, ko pogledaš lahko na... En, sam en hiter primer, recimo, ko pogledaš vem, v aplikacijo video editing na telefonu, stane, vem, 10 funtov ali pa, ne vem, 5 mm-hmm. na mesec in si misliš, oh my god, to je ful. In pa si ono, pa to bo meni vzelo 5 na mesec, da ti jaz ful enega cajta ne zapravim, da grem, ne vem, v premier in redim en video z Instagram story. Yeah. Tako da isto, kako si rekel, 30 evrov se lahko zdi ful, ker si ono, pa sej, mogoče ne zaslužim s podcasta, lahko govorim zase, mi mm-hmm. ne dobimo nobenega dobička. Sam je ono, tu zame, tu ti omogoče toliko v cajta. Ne, in konc koncu AI je pač sick, tako da ja, to je ful cool. No ja, pol pa imamo mi plugin v premieru, Autopod, mm-hmm. pa samo to zak zreže, pol pa samo še pogledam, ki je, kaj bomo dali za intro, pol mi vedno damo intro, veš se zrola intro, mm-hmm. potem on je naša uvodna špica, ki moramo za novo posneti v coming soon, pol pa se pač podcast rola naprej, mm-hmm. to je to, jaz to eksportam, objavim na YouTube, kak enkrat na YouTubeu, še jaz potem naredim timestampse in usput, kak delam timestampse, pol tudi določim klipe. Okay. Veš, jaz delam timestampse, ne gledam podcast skozi, ne, na 2x speed, ne, pišem timestampse in pol vidim, aha, to bi lahko bil klip, ga določim in pol... In takrat to narediš, ko gledaš timestampse. Ja, ko delam timestampse. To je ful dobro, ker jaz sem delala, kar moj problem je bil, ko sem urejala podcast, je bilo, da sem delala vse tu premieru, mm-hmm. potem sem objavljala na YouTube, se nisem nič napisala in zdaj tudi ta zadnja epizoda nisem imela še cajta 45 minut skozi, da bi napisala timestamps. Mm-hmm. Medtem, ko če bi tu naredila in pol reza, to je ful boljši sistem. Ja, jaz si pač veš, jaz imam wow. ono, na enem ekranu se mi predvaja, na drugem pa imam split screen, pa imam pač tam, ki pišem description v Google Docs noter, ne, tam od spodaj timestamps, pa imam še Notion, tam not pa pišem svoje klipe. A, kaj si Notion lover? Absolutno. Yeah, we love Notion. Yeah. Notion is Notion all the way. No. In pol določim klipe, pol pa delamo tak, da pač jaz ni tak za to vse naredil, pol še pa jaz naredim en klip, on naredi thumbnail dva klipa, Mato pa naredi tri klipe. In pol imamo mi output 6 klipov. Na podcast. Na podcast. Torej okay. se vsaki dan se nekaj objavi. Veš. Okay. Skoraj vsaki dan. Skoraj vsaki dan. Ja. Yeah. Pa verjetno bi lahko tudi imeli ful več outputa. Ker ko pomisliš, je lahko skoraj vse. Samo foraj, veš, mi moramo prijem, veš, caption se pisati ročno. Ja. Mi nam, veš, ne premier tega v slovenščini piše še, to ne? Pa res, ja. To, veš, moramo caption se ročno pisati. Oh my god, pisati. Na to pa nisem pomislil. To vzame največ. Zame dosti, če veš, kaj to je tak minutni klip in zdaj, veš, ono, jaz govorim, ti govoriš bam, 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 ja. Ne? Pač tak so kati in potem možeš ti to vse spisati ročno, ne? Mm. To, tako, to no, je jaz verjamem, da je višno kdo to, ko to gleda, da rabi kakšen job, kakšen side money in mm-hmm. bi tu z veseljem rad delo. Da bi samo caption se pisal. To ja, pa se je komod. Samo ful, za caption je ful easy zaradi tega, ker kar ti lahko narediš, ti njim pošleš exported klip mm-hmm. in oni naredijo exported vse sklipe skup yeah. in rečeš, ne nače rezati in tikat in ti oni pošljajo samo ta XML text file, ti ga dropneš v tvoj yeah. sequence in pol imaš mm-hmm. zmeri high quality upload in samo ti uploadaš, exportaš. Yeah, yeah, yeah. Tako da komod, malo. Type saving, apakšen, ja. Ja, ne, se bi mogli, veš. Kaj pa misliš, če bi bilo brez captiono? Kaj to pa, če bi probali? V mojem Notionu imam TikTok ideja, ne, ko imam, uh-huh. imam en TikTok, ki ga hočem narediti, zakaj delamo vsi captione. Yeah. I mean, I guess, ker je engaging, ker gledaš v ekran jazku in vse razumeš pol. Ja. Sam, če imate, mislim, se mi zdaj govori se precej razumljivo, tako da mogoče lahko probaste. Neko. Ja, samo prej smo delali vse tak, pa se mi zdi, da klipi veš na ful višjem nivoju. Veš, to tako doda, veš nekaj. Ja, doda, ja. Pa če vidi, da nek effort puri. Ja, ampak pazi, to smo mi pred kratkim dvigli na 6. Do tak par mesecov nazaj je to bilo tak 3. Mogoče 3. Mogoče 3. Ja, ja, ja. Koliko časa vam zame za narediti en reel, vse including pač cut down, framing, captions in to? Meni osebno nikoli več kot pa urce. Ampak pa urce pa. Pa urce vzame. Meni, recimo, če se pogovarjamo še o nekih slavnih osebah, mm-hmm. ali pa, pač nekaj, da še jaz moram veš, v Photoshopu jih vum vrezati, pa, ker včasih imamo tako, veš, da se kar še slika še pokaže, ja. O kom govorimo, ne? Pol bi rekel 40 minut. Ok. Ja. Okay. Tak, da naredim res, pa da so zoomi, pa da je... Ja, in B-roll. Pa tako je, da še, ko slika gor skoči, da še nekaj... Ja. Veš, ne, to ne.
tam rekel 45 minut. Ok, pol štekam, zakaj output. Ja, šest. Ja. Samo se mi zdi vseeno, da ni več tak bad, ne, lahko bil dosti worse, ne, ker vse veš, vsi ko delajo to, ker vi bi lahko vidite v teoriji 10 to, kaj imate. In spoh jih nisem objavila. ja sem se tako tam povedal. Jaz lahko narem najslabši reel, ne, najslabši, kaj gre, pa ga bom dal gore 100%. Ja, no, kar nekaj. No, ampak, veš, ker tak, vi bi res lahko delali vse z AI v teoriji, ker že imaš, vidi tako imaš software, ki ti reže klipe ven, veš, imaš en software, ko... Ono, to mi je ena kolegica priporočala, ker en drugi podcast v Sloveniji to uporablja, pač imaš, mislim, da je plačljiv sicer, in ti daš njemu noter, sicer ne vem točno, kak zdaj on to zazna, ampak on ti ven vrže 30 klipov, ne? Sicer brez captionsov, ampak 30 klipov ti ven vrže in potem pa že veš, eni so res ono čist mimo, ne? Neka taka brezvezna debata, ne? Ja. Eni pa so pa veš res zadane neke tiste high pointe, pa res zanimive dele podcasta in, tisto, in ti veš, in pol na koncu tih je ziher 10 uporabnih, vrže samo ven software, ki ti naredi pač caption se, tu sicer imam jaz, na primer, verjetno se tu strinjamo, ne vem, kak si ti, ampak veš, meni je to, ko zdaj vsi to ti Submagic uporabljajo, pa to je že meni tako, veš, overuse, pa mi je že malo tako prav grdo. Jaz tudi, drugač, delam se caption se v prostoročno, tudi če govorim prav posod v angleščini. Je, zaradi tega, ker jaz imam rada, da če imam video, da je vse tipo on cut, če se zamenja frame, recimo, da zdaj cutaš ti od mene, tebe, pač mora biti točno on cut, kdaj se spremeni caption. In to doskrat ni tako. In jaz sem tako, in to je tudi problem, zakaj tudi naš output je ful majhen in zakaj nisem objavila še 10 video, teh 10 video, ko nam jih je naš editor dal, ker mu moram dati feedback in feedback je, ampak se počasi odmankujemo tega, ker vem, če ne bomo nikamor prišli. Ja. Kvaliteta se bo že izboljšala s tem. Veš, kaj je finta tudi, da mislim, da tako ti veš, ampak ko delaš res tako količino, ne, da gledaš na en TikTok zdaj tak, joj, to ti pa za nje vrejo, nima smisla. To besedno, človek bo to videl in pozabil v eni sekundi, ja, ker boš lajku, scrollu, past in to je to. Drugo je, če bi delal en res nori, nekdo je to delal, ampak res kvaliteten klip, ne, ne vem, kaj to bi sploh pomenilo, da bi ti vzelo 3 ure za en klip, ne, pol je bilo drugo. Ne. Ja, ne, se, to, je tako, drugo, ne. To je tako splošno pravilo, to je, veš, kdo pa je to povejo, to pa je Jack Cook rekel, veš, kot daily vloga, poznaš? Ti veš, da je Jack Cook? On že daily vloga, mislim, da kaj je skoraj že 1000 dni bo počasi. No, on je rekel, da ful dober del njegovega dela je, da on se absolutno nikoli ne rabi za nič sekira, ker bo naslednji na novi video, veš. Če ti porabiš na enem videu en mesec, ne, pa je to, veš, ono big pressure, to zdaj mora biti to, ker zdaj ga spet en mesec ne bo, ne. Ja. Če pa ti, veš, res imaš visok output, ne, pač velik output, pa ti samo, štanca. Ja, in dobro se, če boš verjetno imel velik output, mogoče boš pol hitro nekam pršil, s tem mogoče boš dobil kakšnega sponzorja, boš lahko plačil, boš mu editorium. Je tako res gre eno z drugim, no, za vse te stvari. Ja pa za podnapise, ko si rekla, ne, meni je ful fajn, ko Keri nareje malo bolj tak kreativne, bom rekel, ne. In jaz ima en TikTok, ko nismo dol cajta, da bi posnel še kakve kate vmes, ne, in sem potem veš, to te ker itak grem vsakem primeru, moram njih napisati, ne, sem veš vsako črko malo, recimo, če je bila beseda nefokusirana, ne, pol je tudi on opisalo nefokusirano, veš, tako, da je bilo on blurry malo, ne, a pa veš, sem naredil včasih kaj večje, kaj manjše. Ja, ne, pa kakšna barva sprememba, kater se govorci spremenijo. Kaj mislim, pol, ampak jaz mislim, da lahko veš, ti si kjer še delajo podnapise, pa da še jih malo kvalitetno naredijo, ne, še da barvo spremeniš. Ja, ne? Kater se govorci spremenijo. No, jaz sem januarja bila na mojemu prvemu podcastu v Londonu. So dve prijateljice, imajo Shoot Your Shot podcast in sva bila z Garrettom in tudi takrat je bilo zanimivo, ker sva prvič dejansko odprto govorila o naši zvezi, ker predtem je bilo precej vse low-key. In pol je bil nekako podcast tipo How to Balance the Relationship in Business, ali pa tako, ker dejansko delava na vseh projektih skupaj in pol si ono, ok, kdaj dejtaš in kdaj si business partner. In pol gotoviš, da non-stop se meneš od biznisa, ko greš pa si ono, ok, kaj še video snemamo jutri. In, kaj sem odla reči? Vem. Govorila si o, kako si imela podcast, ker se govorila o razmerju med biznisom pa med datingom. In kaj bilo pred tem? I have no idea. Da nama boš podarila Sony. Veš kaj, let's keep it like this. Sem hotla iti ful okroh in povedati 6 stvari v eni stvari, da bi se vse lepo na koncu lepo pršlo skupaj in da bi ono, to si hotla povedati. Evo, zdaj sem totalno pozabila. Ko zgubiš misel,
je ne moreš priforsirati. Hej, jaz zdaj, če me praš, ne morem niti sploh. Poleš pa še domov, se špala z avtom. Ne, tu, če boste posteli noter, verjetno boste. Bom, Ja, to se on kot, to se on kot. Maste kakšen tak, eno juicy vprašanje, maste kakšen tak ful fail, da ste bile, ono, ok, ne, tu bomo zrezali van. To je tako res ful beda. Mi imamo podcaste, ki smo jih posneli, pa nikoli objavili, so bili taki faili. Ok. En podcast, ja povej. Povej prvo ti, ker jaz imamo ono tako pravo zgodbo. Ok, imamo pa tudi en podcast, ki smo ga snemala z Martinom, ne? Ja. Matoto, sama. In smo se zraven napila in smo snemala menda 3 ure pa pol. In tega tudi, kaj? Ja. Tega ne veš sluh? Vem, samo sem... Bilo, sorry, ki sem bil jaz. Ja, se to se spomnim, da sta to naredila, ja, ampak... Ja, se res, to nikoli ni prišla, se to se spomnim. To nikoli ne bom prišla. Ampak, dobro, sva nista se 3 ure imela. Ko smo vglasnila tu, ne, je bilo 3 ure, je bilo sounda. Ja, pa itak od tega sta se kaj zmenila? Ne. Zato ni prišel ven. Pač, kako bi se zmenila? Ja, ne, pa kaj je bilo, mislim, kaj sta, očesta se 3 ure imela? Ja, pač, ful, pač, ker začela smo snemati tak dokaj trezna, ne? Ja. Pol proti koncu, pa jaz sem šel tak 2krat v mojo klet, ne? Veš, ne vem, jaz sem spila, ne vem, vsak, ne vem, 2,5 litra zihe. Ja. Pač je res ful. Čega vina, vsak 2,5 litra vina. Pa pira, pa vse smo pila. Okay. Oh my god. Jo, škoda, stari, če hočete, jaz sam nijate, veš, da ni tega, ne? Mislim, da ne več. Ja, to ne obstaja. No, jaz sem vam prinesel še 3 flaške vina. Ja, jaz alkohola ne pijem, tako da lahko maste vse zase. Čiz nič? Ne. Aha. Čegi? Ja. 16 mesecev, odkar sem zadnji imela alkohol. Sober? Ja. Ma ne, v bistvu je bilo samo tako, ker nisem nikoli dosti pila. Mislim, v srednji šoli, kukor vsak verjetno najsnik. Pač greš ven, se napiješ. Ja. In take stvari ne vsak petek ima, tako definitivno pač sprobaš stvari, ker se mi zdi ful pomembna stvar. Zaradi tega, ker če ne probaš, ne veš. Samo pol tako, s časom sem bila ono, se mi zdi, da potem se tudi vprašaš, s kakšnimi ljudmi preživlja svoj čas in ne vsi, samo mogoče dosti ljudi, ko v prostem času pijejo oziroma mislijo, da se lahko imaš fajn, če piješ, potem si tako ono, jaz se lahko imam fajn tudi, če ne pijem. In potem tako s časom je bilo ono, okay, bom pač sem probala ne piti zaradi tega, ker konc koncu nikoli se ne več napijem, pa tudi ni mi nekaj fino. In potem sem bila, ok, en mesec brez in pol, ja, v bistvu zadnje sem bila prisiljena spet na pogreb od moje mame požerk mojega vina, ko ga moj nono je naredil vino, je poimenoval vino po moji sestri, ker je naše najboljše rdeče vino, že ne dobo ne 9 šampionov in pol je naredil vino tejna solzica po meni in je sladko vino. In takrat je prišel 20 mojih prijatelj na pogreb in smo si spili en glas in od takrat je bilo, to je bilo, sem zdaj, 13. september lani in od takrat je bilo zadnje. Tako da ja, predtem pa enkrat julija, poleti lani, sem v zadnje imela alkohol. In je ful fajn, ker dejansko pač tako tudi gotoviš, da mogoče, če si nekje zuni, če greš ven, ponavadi po 1 uri zjutraj, vsaj meni se osebno ni dosti več zgodilo in pol imaš mačka naslednji dan, pa nisi si zaspan in tako. In samo ono, zdaj vem, da ne pijem, lahko voziš, nimaš mačka, imaš ful lepe pogovore z ljudmi, trezen in si tako ono, in lahko greš domov ob normalni uri in se naspiš. Medtem, ko takoj, ko spiješ malo alkohola, si že, sploh jaz sem ful lightweight, tako da mene, jaz spijem lahko 2-3 pive in sem pijana. Ja. Tako da pol si ono, ok, to je tako začneš delati slabe odločitve. Ne? Slabe odločitve, začneš govoriti neumnosti in naslednji dan si ono, o moj bog. Ampak čaka, to sem jaz zahodil, to zdaj nisem pozabil na to, da moram zdaj spovedati zgodbo, ne? Ali, tudi ima 3% drugače. 3% ima? Pa nijamo rezervne baterije, ne, jebi ga. Kaj imaš te? Nijamo rezervne baterije, tako koliko to. Koliko ima pa tu? Poglej, skoči. Kaj sem mislil reči? No, enkrat pa smo posneli, oziroma ne vem, če to bila enkrat, parkrat, ne, smo že parkrat mi sami nekaj snemali, ne, pa smo bili tako, no, to je res slabo, ne? Pred kratkim smo tu posneli enega, ki je bil res ful slab, pa smo ga ful vseeno objavili, pa smo dali dober naslov, pa je bil bolj ful dober. Mislim, veš, glede na oglede, veš, ker je bil taki zanimiv naslov, da so vsi kliknili gor, ne, ampak podcast sam po sebi pa je bil katastrofa, ne. Samo pol verjetno tudi folk odklikne. Ja, ampak veš, pač oglede je dobo, z vidika ogledov je bil dober, ne, ker veš, pogovarjali smo s neke bedarije, ne. To je ono, ko moraš nekako,
ko reče nenarodobnega dobrega thumbnaila, če video ni dober, ker je pač ono. Ampak ja, dobro, no, razumemo. No, ker nas je nekdo, imeli smo vprašanje, kao, daj vprašajte nas nekaj na Instagramu, pa nas nekdo vprašal kao za neke naše hookup zgodbe, ne? Aha, okay. In smo dali naslov najboljše 3 minute njenega, ali najslabše 3 minute njenega življenja. Aha, okay. Pač razumem, tako, zakaj. In je folka kliknula, ampak bilo katastrofa. No, v glavnem, enkrat pa se jaz prav spomnim, smo mi posneli, to je bilo prvič, ko smo naredili to, da nam je nekdo poslal, da bi rad prišel na podcast, uh-huh. In smo to sprejeli. Zato, to smo naredili prvič in zadnjič takrat. Takrat prav ono, da bi za men Michael Jordan prišel, pisal, da bi rad prišel na podcast, da se ne sprejel. Zato, ker to me je tak, veš, ono, vedno smo bili tak, ne, pa pa je nekdo tak res dobro napisal, o čem bi se rad pogovarjal, pa nekaj ne vem kaj, ne. Yeah. Pa takrat smo še mi bili tak. Mi smo takrat tudi bili še debili, to je bilo 2 leti nazaj. Okay. In sta dva tak nekak na dober način zapeljala, kaj bi se rada pogovarjala, pa, mm-hmm. pa ne vem, saj jaz sem bil tak, okej, okay, to ne je bilo tak švoh, pa lahko bi se spet o tem pogovarjali, kao rdeča nit bi bila kao kriptovalute, ne? Lahko samo neki, sorry, da se zmotam, če slučajno se časih kamera ogasne, ne shrani klipa, okay, tako da zdaj samo ustavi in lahko spet na novo daš, zato ker če crkne, mm-hmm, je velika ne, možnost, da ne, bi. Ne shrani klipa, ne? Ok, tako je 1%, torej boga, tak pojedlo. Ok, lahko naredimo še outro, zdaj in pole poveste do konca. Ne, se pa, bo zdaj samo zvok, veš, pa bomo tak neko sliko basti za to, da okay. Posme, pa, no, so naš, to do zgodbo vem. No, in ona dva prideta in to, ne, je bila, veš, ono, ko da smo mi nima dali mikrofon pred usta, da ona dva začne promovirati neki svoj projekt, ne, ki pa ni bil, veš, taki neki oprijemljivi projekt, veš, ko da bi za meni nekdo sem prišel, pa mi promoviral res neki kvaliteten kripto projekt, ne, neki blockchain projekt, ne, o, to je bil neki, ono, najbolj neki šrot in neka ideja, ki se te recimo je bila ideja cool, ampak spoh nič ni bilo dejansko že naredo, tak samo ideja je bila. Yeah. In pol sta, veš, take stvari začela govoriti, kot da sta, veš, ono, neka guruja o tem, kak sta ona dva delala v neki restauraciji in sta videla ljudi, kak strežejo in sta si rekla, jaz to nikoli ne bom delal, zdaj moram jaz milijone naredam, živel dober life. Mislim, se je to precej klasik line, ko ga folk tako veš, reče. Veš, in pol neki to ti rich dad, poor dad, veš, to te knjige, yeah. Kao, in pol, to je bila katastrofa in mi to zraven poslušamo, pa še nekaj ima tam kima. Ko veš deep down, da bo to šlo v smeti. In pol mi prijemo, veš, domu, ne, in se tak smeti, tak naslednji dan smo ima napisali, ej, pubec, je pač mogli bi vama že tam reči, ne, ampak mi tega ne objavili, ne, ker pol ima če ne nismo. Rečeš, da se izbrisil footage. Ne, ker mi smo ima pol prav taki spis napisali, tak naj se izboljša, okay. Tak, ker mene je tak prav zabolelo v srcu, da neki folk tak spoh živi life na tak način, da zdaj ti misliš, da smo mi za tebi dali našo platformo in si ti to izkoristil za to, da si prvo promoviral svoj projekt, pa govoril največje bedarije na svetu, stari. Yeah. Veš, tak, noben človek na tem planetu, ki je dejanski ono res uspešen podjetnik, pa res neki uspešen posameznik, ki je nekaj naredil, ne, ni ne razmišlja na tak način, veš, ne gre v restauracijo, pa si reče, gled to tega kelnara, kak je bogi. Yeah. Veš, pa smo ima taki, jaz nima oblikoval prav taki neki spis, kak... No, sej, to je se, full feedback. Naj se malo skoncentrirajta, ne, yeah. Da to ni noben način razmišljanja, ne, da naj ima to... Yeah. Se mi zdi, da te knjige, tako spoh, ko se, ko gotoviš, kaj je manifestacija, in vse te stvari, se dobesedno počutiš, kot da si v drugem svetu in tako se mi zdi, ti malo zrase ego, jaz to sem videla pri sebi. Ko sem prvič prebrala Mindset King, ko sem bila, oh my god, jaz te Dina vem za to in pač, wow, zdaj bom ful zaslužila in 2 leti nazaj sem, ona, jaz pri 25 bom milijonarka gvišno, zaradi pač tega, ko sem prebrala te knjige. Sam pol hitro ugotoviš, da ni tu, je bolj tu, je dobesedno tisto obratno, da si ti ful humble in da si prijazen in da ne gledaš na take ljudi tako, takrat je večja možnost, da boš ti rad v milijonarku, ker da imaš nek ful ego. In te knjige dosti tu povzročijo. In kakorkoli so izjemno dobre knjige in ful poučne, se mi zdi, da je definitivno par slabih stvari teh knjig in tudi se mi zdi, ta ego kot izrase in si misliš, jaz sem zdaj boljši od druzga. In zdi, ono, nisi. Res je. Tako da ja. Ej. Vrhunsko. Hvala, si se pridružila. Hvala vam. Maste ful lep vibe. Sem pogledala par vaših epizod že prej. V bistvu za vas sem čula, sem izdela okoli 2 leti nazaj. Tako ne, par... Sem izdela Bojan, je... Kdaj ste imeli Bojana? Že precej prezačel. Pol leta. No, sem izdela isto, sem tudi enkrat pogledala, pa par enih stvari in ste ful pridni. Ej, da, ti si tudi vrhunska. Hvala, upam, da je bilo useful. Res, ej, super je bilo, dosti value-a. Hvala vsem, ki ste poslušali. Gledamo se več, ne, slišimo se. To je ta outro? To je outro. Nice, okay. Like, mi ga še nimamo. Subscribe. Povej, kaj
Morajo komentirati. Neki hashtag daj, hashtag. Lahko si izmisliš, lahko je karkoli. Okay. Hashtag trust your choices. Valda podcast. Čekajte vse, kaj bo v descriptionu. Tejn podcast, tejn socialsi, tejn video, vse YouTube. Ej, vse čeknite. In vi tudi za njih. Ja, čeknite vse naše socialse. Pa sega. Sega. Hvala vam še enkrat, to je bilo ful fun. Hvala tebi. Čau.